Lepo pozdravljeni, Alja Malis tukaj iz vadbene klinike. Predstavljam vam čisto nov webinar, ki je bil posnet na temo preventive Alzheimerjeve demence, Alzheimerjeve bolezni, ki jo lahko preprečimo, če živimo na pravi način. Sledi malce daljši webinar, kjer bodo pojasnjeni tako vzroki, razlogi, zakaj pride do te bolezni, kje so tisti geni, kako geni sodelujejo skupaj z okoljem, in na drugi strani rešitve, kaj lahko storimo kot preventivna oziroma v zgodnjih fazah Alzheimerjeve bolezni. Sama imam namreč mamo z Alzheimerjevo demenco in tudi sama sem že v takšnih letih, kjer se ta bolezen lahko že začne razvijati, pa to še ni vidno navzven. Na povabilu iz podjetja Norsan od Tatjane Šeneker sva posneli ta webinar, ki ga v nadaljevanju predstavljam. Govorila bom malce bolj počasi, ker sem malce hripava, tako da glas zdrži do konca predavanja. Tako da, če gledate potem posnetek na YouTubu, si lahko naštimate sami na hitrejše predvajanje ali pa vam bo tak način ravno prav za dojemanje vseh novosti. Tako da predlagam, da se nama pridružite, če pa boste imeli kakršnokoli vprašanja, jih zastavite spodaj v sam komentar videa in vam bom z veseljem odgovorila. Uživajte! Čau! Lepo pozdravljeni v današnjem Norsanovem spletnem predavanju, v katerem bomo tokrat govorili o tem, da se Alzheimer pravzaprav začne že pri 40 letih in ne šele kasneje. Moje ime je Tatjana Ornik, jaz sem predstavnica podjetja Norsan Slovenija. Mi smo specializirani ponudnik za omega-3, in dejansko imamo na voljo zelo visoko kakovostna omega-3 olja, kapsule, ki jih verjetno najbolj poznate, in pa tudi omega-3 v obliki enih takih luštnih okusnih želejčkov. Imamo izdelke, ki vsebujejo več EPA, tiste, ki vsebujejo več DHA, za otroke takšne, ki vsebujejo uravnoteženo varianto, in pa tudi omega-3 za tiste, ki ne uživajo živil z živalskega porekla, torej izdelke za vegane iz morskih alg. Kaj več bomo o omega-3 povedali in naših izdelkih povedali malo kasneje, sedaj pa z mano pozdravljam tudi današnjo predavateljico Alja Mališ. Lepo pozdravljeni. Ja, lep pozdrav, Tatjana, tebi in vsem poslušalcem. Hvala za ponovno povabilo. Pripravila sem jaz mislim, zelo zanimiv webinar, kjer bomo spoznali za moje pojme eno najstrašljivejših bolezni, ki nas lahko doleti ali pa tudi ne, če vemo, kako se pripraviti. Ok, kar začnemo? Morda za začetek, če še par besed o tebi. Ja. Lahko. Jaz sem ustanoviteljica vadbene klinike, sem specificirana, licencirana osebna trenerka. V glavnem ukvarjam se z gibanjem, z dihanjem, stresom, zadnje čase pa veliko raziskujem predvsem možgane in kako vplivajo tako na otroke kot na odrasle. Ne? Več o meni pa seveda na moji spletni strani vadbenaklinika.si, kjer je tudi veliko blogov, prispevkov, video prispevkov, iz katerih se lahko razbere, kaj delam in kako razmišljam. To, da se lahko Alzheimer začne že tako zgodaj, le redko pomisli in res se sliši zelo strašljivo, v bistvu pa gre za spremembe v možganih, ki lahko seveda vodijo, ne nujno, ampak lahko vodijo v neke težave, ki so potem kasneje lahko povezane tudi z to boleznijo. In ne samo pri 40-ih, lahko se začne tudi že prej, pri 30-ih ali celo pri 20-ih. Samo da se tega še ne zavedamo. Zato je res pomembno, da se zavedamo, kje tičijo v bistvu triggerji nevarnosti, sprožilci te bolezni in se jim probamo izogniti. Potem predlagam, da se kar lotiš predavanja, da nam poveš, kaj lahko še vedno, ne glede na svojo starost, naredimo, da ali ustavimo ali zmanjšamo možnost za težave. Tako da, kar izvoli. Okay, hvala. Se pravi, sedaj poteka september. September je mesec zavedanja, ozaveščanja, svetovni dan o Alzheimerjevi bolezni. Alzheimer spada pod demenco,
Se pravi, gre za nek kognitivni upad kognitivnih funkcij in potem tudi vseh ostalih funkcij, ne, tudi motoričnih in tako naprej, dokler na koncu v bistvu toliko nevronskih povezav in celic odmre, da v bistvu umremo tudi mi. Največji problem te bolezni je ta, da nam ne vzame le zdravja telesa, ampak nam vzame lastno identiteto, lastni jaz. Pozabimo, izgubimo svoje spomine, ne vemo, kdo smo, ne vemo, kdo so svojci okoli nas, pozabljamo vse stvari in to je podobno, kot da bi bili rastlina. Drugi morajo skrbeti za nas in tudi ne vemo te osebe dejansko, kako se počutijo, ali na nek način trpijo in so ujete v svojem telesu ali so pač v nekih drugih dimenzijah. Razširjenost je zadnje čase zelo velika in povečana. V Sloveniji jih ima Alzheimerjevo bolezen vsaj 32 tisoč ljudi, okoli 74 tisoč, podatek iz leta 2022, pa ima demenco, se pravi tudi druge oblike kognitivnega odklona. 10 milijonov v Evropi in kar 49 milijonov po celem svetu. In tukaj je problem, ker za vsakim bolnikom stoji vsaj še ena oseba ali tri osebe, ki skrbijo za to osebo in imajo nekako okrnjeno, zmanjšano kvaliteto življenja, in tudi sami lahko prej zbolijo, ker so preutrujeni, preobremenjeni. Alzheimer je tretji glavni povzročitelj smrti. Ne, takoj za na prvem mestu srčno-žilnimi boleznimi, na drugem mestu za rakom, takoj na tretjem mestu je Alzheimer. Pogledali si bomo, zakaj je tak porast in ali imamo zdravilo. Kdaj smo prvič odkrili to bolezen? Tukaj je teklo leto 1900 oziroma 1901, ko je psihiater in nevropatolog Alois Alzheimer v Frankfurtu ugotovil pri gospe Auguste Deter, ki je bila v bistvu hospitalizirana v psihiatrično bolnišnico, zato ker je v bistvu pozabljala in se ni več dobro zavedala same sebe in ki ji ni znal pomagati po njeni smrti, po obdukciji možganov, je ugotovil, da se nahajajo v njenih možganih nenavadni proteini, ki so jih potem poimenovali beta-amiloidni plaki oziroma tudi filamenti prekomerno fosforiliranega proteina tau. Večina ljudi je že slišala za plake, za beta-amiloidne plake, in te plaki v možganih so nekako pokazatelj, da gre za Alzheimerjevo bolezen, kar si bomo v nadaljevanju pogledali še bolj podrobno. Zakaj mene osebno zanima Alzheimer? Zakaj sem sama začela tudi pri sebi uveljavljati določene protokole kot preventiva? Tukaj na posnetku boste videli za lažjo predstavo mojo mamo. Tukaj je posnetek moje mame. Ona je stara 70 let in ima že 16 let diagnozo Alzheimer. Na tem posnetku lahko vidite, da v bistvu ne razume dobro, nosi plenice, sicer počasi hodi, nosi nek terapevtski pripomoček na glavi, terapevtsko svetlobno kapo, ki si bomo potem pogledali, drugače sploh ne bi tako hodila in se znala sama usesti, ker tudi ni se znala več sama usesti, sama dvigniti, ni znala več po stopnicah, sama se ne hrani, nič več ne govori oče v bistvu skrbi za njo. In že 16 let v bistvu pri njej počasi napreduje ta bolezen. Tako da si lažje mečkam za predstavo. Grem naprej. Takole.
Kateri so zdaj tisti prvi pokazatelji, ne, da ne morem mečem tak alarmček zazvoniti? Ne? Začnemo, morda se zgodi, da začnemo pozabljati obraze od ljudi ali določene številke, mogoče težko izračunamo neko razliko v trgovini ali napitnino, izgubljamo stvari, pozabljamo. Imamo slabši občutek za čas, slabšo koordinacijo, recimo tudi na cesti, se kar naenkrat težje znajdemo tam, kjer smo se že znašli. Težje se odločamo, slabše presojamo, težje razumemo slikovne predstave, kot je recimo tudi ta analogna ura na kazalce. In lahko se nam poslabša vid, sluh ali vonj. Te se nam lahko poslabšajo tudi že 10 let prej, preden so potem neki vidni, neki drugi simptomi. Alzheimerja lahko razdelimo na 5 vrst ali 5 podtipov, glede na njegov vzrok nastanka. To si bomo potem tudi če malce bolj podrobneje pogledali, kaj so ti vzroki nastanka. In sicer tip 1 je vnetni, se pravi, da v telesu potekajo določena vnetja, telo se bori proti nečemu kronično. Potem imamo atrofični tip. Ko gre v možganih za pomankanje nutrientov, hranilnih snovi, hormonov in drugih trofičnih faktorjev, v bistvu, ki gradijo nevronske celice. Potem imamo tako imenovani glikotoksični, ta je v bistvu najpogostejši, gre za visok krvni sladkor, za visok inzulin na tešče in hkrati ta tip združuje tudi prva dva. Potem imamo toksični tip. Tukaj so krivi razne toksične snovi, ki se znajdejo v možganih, kjer ne bi smele biti. Lahko so to strupi iz plesni, lahko so to od bakterij, virusov, ki jih bomo še omenili, ali težke kovine. Potem imamo vaskularni tip, ko gre za težave z žilnim sistemom, predvsem pa tudi z žilami oziroma kapilarami v možganih, ki postanejo propustne. Porozne, prav tako pa krvna možganska meja, blood-brain barrier. In zadnji tip, ki je mogoče najredkejši, to je travma. Tukaj gre pa za posledice udarcev v glavo, ki pa jih najdemo pogosto tudi pri določenih športnikih, kot so bokserji, tudi nogometaši in drugi, oziroma po prometnih poškodbah, nesrečah in tako naprej. In se tudi večkrat združuje s prejšnjimi. Ponavadi se ti tipi med seboj združujejo. In imamo 4 stopnje bolezni, kako bolezen napreduje. Najprej imamo to dobo pred Alzheimerjem, ko smo še asimptomatski, se pravi, ničesar nismo še zaznali, nobenih sprememb, ampak v možganih že potekajo. To se lahko dogaja tudi pri nekaterih že pri 20, 30, 40 letih. Potem imamo nek manjši kognitivni odklon, ki se reče stojko subjective cognitive impairment, in je to ta zgodna faza, ki lahko traja tudi 10 let, lahko to traja, ne vem, od 40. do 50. leta ali od 50. do 60. Ko že opažamo, da kdaj kaj pozabimo, to pozabljanje je lahko tudi, če smo kronično izgoreli ali depresivni ali tako, ni nujno, da gre vedno za Alzheimerja. Ko pa nastopi tako imenovani mild cognitive impairment, se pravi blag kognitivni odklon, takrat mi verjetno to je že diagnoza pri nevrologu, ampak žal je to že napredna faza. Takrat imamo že vedno manj možnosti, da ukrepamo sami. Ta webinar je namenjen kot preventiva. Ko imamo že tretjo stopnjo, napredno fazo, lahko morda še sprebrnemo ali pa vsaj blažimo. In potem je seveda potem čist dokončni Alzheimer, končna faza, kar ste tudi videli pri moji mami na posnetku, kako izgleda. Zdaj si bomo pogledali, kaj so vzroki. Še prej pa se bomo pogledali, kako na Alzheimerjevo bolezen vplivajo geni. Morda ste že slišali za gene, ki se imenujejo APOE4, APOE3, APOE2. Naprimer, moja mama ima eno kopijo APOE4 in eno kopijo APOE3. Vsi bomo zdaj pogledali, kaj so te geni in kako vplivajo na nastanek.
ApoE, splošno ApoE gen, je v bistvu del našega prirojenega imunskega sistema, ki nam je omogočil preživetje. Bomo zdaj pogledali, zakaj. Če se zdaj vrnemo vsaj 7 milijonov let nazaj, ko smo bili še hominidi oziroma velike opice, smo se počasi začeli postavljati na noge. V tistem času se je razvil gen ApoE4. To pomeni, ta gen je ustvarjal beljakovino v telesu, ki nas je ščitila pred vdorom in napadom bakterij. Recimo, če smo se, ko smo hodili po dveh nogah, porezali po podplatih ali če smo jedli surovo meso in smo bili na tak način bolj zaščiteni. Ta gen naredi to, da ko pridejo bakterije oziroma neželene snovi, toksini v možgane, naredi plake, se pravi te obloge in v bistvu zajame te tujke vase, kot recimo školjka naredi biser, ne? Zajame te strupe vase in pri teh ljudeh, pri naših predniki, se je potem tudi seveda stopil, ni se nalagal iz dneva v dan, zaradi tega, ker človek ni bil iz dneva v dan stalno ogrožen, stalno napaden strani bakterij. Se pravi, ta gen, Alzheimerjev gen, nam je v bistvu omogočil, da smo sploh preživeli kot vrsta, da danes obstajamo. In ta gen v bistvu obstaja še danes. Potem se je okoli 280 tisoč let nazaj razvil gen ApoE3. Iz ApoE4 smo šli na ApoE3, čeprav sta še oba dva obstajala. In zdaj si lahko pogledamo na tej slikici tukaj. ApoE4 deluje proti tujkom, recimo proti patogenom, na tak način, da v bistvu strelja z vsemi topovi, agresivno, zelo agresivno. In je tudi hitreje učinkovit. Ampak lahko pušča pač posledice. Če smo mi nekje v vojni, potem imamo tudi zradirana naselja, podrte hiše, infrastrukturo in tako naprej. Pri genu ApoE3, gen ApoE3 pa deluje veliko bolj, bi rekli, diplomatsko, premišljeno, načrtuje stvari in v bistvu napada na veliko manj agresiven način. In potem se je pred okoli 80 tisoč leti razvil še ApoE2 gen. ApoE2 pa velja, da je v bistvu praktično neškodljiv za nastanek Alzheimerja, deluje na čisto drugačen način, celo zaščiten. In v današnjem svetu, ne, ljudje, vsak človek ima eno kopijo od mame, eno kopijo od očeta. V vsakem primeru imaš nek ApoE gen. Ali je to zdaj dva, tri ali štiri. Večina ljudi na svetu ima kombinacijo v bistvu dva ApoE3. Ne? Dva ApoE3 gena, to ima velika večina ljudi, dve kopije ApoE3 in to pomeni samo 9% možnosti, da zbolimo za Alzheimerjem. Potem ima recimo ena četrtina prebivalstva ima eno kopijo ApoE4, to je tako kot moja mama. Se pravi, četrtina prebivalstva ima tako predispozicijo kot moja mama in sicer v takem primeru imamo 30% možnosti, da zbolimo za Alzheimerjem. Samo 2% ljudi pa nosita obe kopije ApoE4 gena in imajo zato več kot 50% možnost za nastanek Alzheimerjeve bolezni. Jaz sama Je bilo kakšne pred 10 leti, ko je oče predlagal, da se testiram, tudi moj brat in sestra, da se testiramo za gene. Jaz takrat osebno, ko še nisem vedela, da imamo preventivne ukrepe, ki jih bomo sedaj spoznali, si v bistvu niti nisem želela vedeti, ali ga imam ali ne, ker sem mislila, če imam pač tako usodo, če bom vedela, kakšen gen imam, me bo to v bistvu, po domače povedano, toliko napsihiralo, da bom dejansko zbolela za tem. In zgodilo se je to, da ko so mi jemali kri, mi kri ni tekla. Tako da se potem ta test ni naredil. Mojemu bratu pa sestri pa so vzeli kri in jo poslali v Nemčijo, pa se je test izgubil. Tako da v bistvu še zdaj noben od nas ne ve. Ampak, kar vam bo povedalo na nadaljevanju, je ključnega pomena.
V današnjem svetu imamo ljudi, predvsem v Nigeriji, Nigerici, ki ima večina jih ima kar obe kopiji APOE4 gena, pa ne zbolijo za Alzheimerjem. Tudi ti naši predniki so imeli po dve kopiji APOE4 gena, pa niso zbolevali za Alzheimerjem. Imamo tudi ljudstvo, ki živijo še na, bi rekli, ta primitiven način. Kot lovci, nabiralci, imamo ljudstva v Srednji Ameriki, v Srednji Afriki, Južni Ameriki, ki imajo obe kopije gena in ne zbolevajo za Alzheimerjem. Torej, gre za to, da je usodna kombinacija genov in našega okolja. Kaj je zdaj to okolje, ki tako vpliva, da se v bistvu vpliva okolje na način, da se amiloidni plaki ne topijo, da se hitreje ustvarjajo, kot se topijo in izločajo. Temu rečemo tudi včasih epigenetika. Epi pomeni, kar je nad geni, above the genes. Epigenetika. Ne, zdaj si bomo pogledali. Na prvem mestu, oziroma zelo velik vpliv imajo bakterije, ki prihajajo v možgane. To je lahko recimo borelija, lahko so to bakterija gingivalis iz vnetja dlesni, iz mrtvih zob, virusi, kot je herpes virus, to jaz vse imam, herpes virus, drugi herpes virusi, Epstein-Barr virus in glive tukaj spadajo mikotoksini in plesni. Plesni so en velik, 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 velik problem. Mi smo celo v novogradnji in so se nam pojavile plesni, kaj šele ljudje, ki so utrpeli poplave. Potem so težke kovine, ki pridejo tudi iz teh zobnih zalivk, iz onesnaženih rib, iz drugih virov. Neuravnan krvni sladkor, velik, velik, velik problem. To si bomo še bolj podrobno pogledali v nadaljevanju, krvni tlak. Prekomerna telesna teža, premalo gibanja, spalna higiena, kako spimo, koliko spimo, ali smrčimo, ali imamo spalne apneje, te prekinitve dihanja, ali jemljemo zdravila, sploh antidepresivi ali tablete za spanje, te lahko povzročajo Alzheimerja, ali uživamo alkohol, koliko, kadimo nikotin, ali se nam je poslabšal sluh, vid, vonj, kar smo že rekli, to je že lahko posledica. Onesnaženost zraka, lahko velik problem. V velikih mestih je veliko več Alzheimerja kot na podeželju. Onesnaženost vode, onesnaženost hrane, onesnaženost naših misli. In potem seveda skrbniki bolnikov z Alzheimerjevo demenco, ker so preobremenjeni in pod stresom. Plesen smo že omenili. Pomanjkanje cinka in določenih vitaminov, črevesna disbioza, se pravi neuravnovešen ta mikrobiom, črevesni prepustno črevo, inzulinska rezistenca, diabetes. In tudi, seveda, to je že vse lahko tudi posledica šibek imunski sistem, ne, če nimamo uravnanega sladkorja. Slaba oksigenacija, to pomeni slab dostop kisika v možgane, šibki mitohondriji. Si bomo pogledali. Mitohondriji so naše celične tovarne energije, ko bi rekli baterije, a ne, kot jih imamo, ljudje si lažje predstavljamo baterije. Preveč nasičenih maščob, to so živalske maščobe, lahko iz živalskih izdelkov, in preveč fruktoze ali fruktoznega sirupa. Spol, da smo ženske so bolj podvržene. Sklepam, da zaradi ženskih hormonov, menstruacije oziroma izgube le-te in pa poškodbe glave. Alzheimer si lahko predstavljamo kot stanje recesije v možganih z namenom preživetja. Se pravi, tam poteka vojna, to so lahko bakterije, paraziti, virusi, težke kovine, pridejo čez krvno-možgansko mejo. Možgani se seveda borijo proti temu. Ampak vedno v vojni imamo kolateralno škodo, kolateralne žrtve in seveda v takem stanju potem odmirajo možganske celice. Sploh, če ta borba poteka kronično, da se nikoli ne konča.
da se ne znebimo teh bakterij ali plesni ali težkih kovin. In te toksini jih lahko razdelimo na tri vrste, ampak v glavnem je važno, da jih razumemo, da so to težke kovine, onesnažen zrak. Recimo, onesnažen zrak so lahko tudi, v bistvu, če vohamo cel dan sveče. Sveče so lahko zelo toksične, ne, za možgane. In pa formaldehid, recimo v pohištvu, novem pohištvu. Glifosfati. Plesen pa imamo celo pet vrst ubijalk različnih, te njihovi toksini. One se s tem zaščitijo, da preživijo. Mi pa to vdihnemo in gremo v možgane. In če gremo potem po vrstnem redu pomembnosti, ne, kaj najbolj sproži, kaj mogoče malo manj. Ne. Najbolj je problematična v bistvu inzulinska rezistenca. Ko imamo inzulinsko rezistenco, to pomeni, da nimamo uravnan sladkor. Sladkor, prvo kot prvo, so podhranjene možganske celice, drugo kot drugo, sladkor, ki ostaja v bistvu na nek način kot karamelizira v možganih in se lepi, nastane tako kot karamelno norjavo. Narejava stvar. Potem imamo, seveda, na drugem mestu plesni, smo rekli, na tretjem mestu spalne apneje, ker oropamo telo kisika po noči, to je čas, ko ne dihamo, ko smrčimo, se dušimo, ne dihamo, in zaradi tega se telo odzove s stresom adrenalin. Kortizol, ker misli telo, da umiramo, ne? Če zmanjka kar naenkrat kisika za nekaj časa. In nas to prebudi, in potem nimamo globoke faze spanja, in v globoki fazi poteka čiščenje možganov, kar bomo še govorili. Prepustno črevo, leaky gut, stujko, pravi leaky gut, leaky brain, prepustno črevo, prepustni možgani. To bomo si še pogledali, povezavo preko vagusnega živca, slabi zobje, to imam tudi jaz. Žal, tudi na črevesju delam slabi zobje, mrtvi zobje, ne dobro tretirani mrtvi zobje, kjer so prisotne bakterije, ti vse prehajajo, tudi kronično vnetje sinusov, tudi jaz bila. Herpes simplex, borelija, tudi to imam jaz oboje. Pomanjkanje vitamina B12 in D na prvem mestu, tudi drugih, in bolezni ožilja. Kot smo malo prej omenili, tri glavne naloge amiloidnih vlakov. Smo rekli, da je to recesija v možganih. Zeleno sem označila, se pravi, gre za to, da se odstranjujejo vnetni procesi, da se vežejo nase težke kovine, da gre to ven iz telesa. Možgani se branijo, pa po drugi strani pa to terja davek. In to je pa ta puščica navzdol. To je pa hiter upad trofičnih faktorjev. Upada inzulin. Inzulin potrebujemo ne samo za sladkor, ampak tudi za tvorbo novih možganskih celic. Vitamin D pada, estradiol oziroma estrogen, testosteron, progesteron in nastane potem tudi inzulinska rezistenca. Vse to pa je potem vodi v kognitivni odklon. Se pravi, vlaki so del prirojenega imunskega sistema, ne, se vklapljajo iz treh delov telesa. Pomembno je tukaj, da si lahko pomagamo, ne, z olivnim oljem ali omega-3, maščobne kisline, pomagajo umiriti ta prekomerni odziv, lahko blažijo. In ko smo omenjali inzulin, lahko omenimo tudi to, da se Alzheimer imenuje lahko tudi diabetes tipa 3. Čisto pri vseh bolnikih z Alzheimerjevo demenco je bilo ugotovljeno, to je pač postmortem, da je bila prisotna inzulinska rezistenca, če ne drugje, vsaj v možganih. In predvsem v tem temporalnem in parietalnih možganskih režnjih, sploh v hipokampusu, tam, kar imamo spomine. In tudi orientacijo in vse, veliko, veliko funkcij. A ne, te režnje ne prejemajo dovolj glukoze. Ne doje, gorivo, to je gorivo, ne dobivajo dovolj goriva in začnejo propadati. Zdaj, obstaja rešitev, da ta manko nadoknadimo z ketoni. Ampak potrebujemo metabolno fleksibilnost. O tem bomo še malček kasneje
govorili, bomo imeli poseben slajd za to. In ko imamo prisotno to pač pomankanje glukoze, imamo pa na drugi strani potem pa povečano vnetje, ker ta sladkor pa seveda potem se obnaša kot nek odpadek, nek škodljiv odpadek in zmanjša se tvorba trofičnih faktorjev, BDNF, ne, imamo Brain Derived Neurotrophic Factor, NGF, Nerve Growth Factor, vse te rasni spodbujevalci. Velik problem imamo tudi, če ženske zgubijo prezgodaj menstruacijo in zgubijo te pomembne spolne hormone. To vse vpliva potem, da imamo to četrto točko, zmanjšano podporo trofičnih faktorjev. Zdaj si bomo pogledali, kaj pa je zdravilo za Alzheimerja. Ali obstaja? Kakšno bi bilo to zdravilo? Če malo razmislimo, kako bi se lotili? Veliko jih razmišlja, ja, potrebujemo zdravilo, da bo topilo amiloidne plake. Te so razlog. A ne? Veliko zdravil deluje na ta način. In so nekako monozdravila to delujejo delujejo na en vzrok in ga rešujejo. Ampak to ne obstaja. A ne? Mi smo rekli, amiloidi so antimikrobni peptidi, ki ščitijo naše možgane, kot hrasta, ki se stalno praskamo stran. Če jo bomo praskali stran in ne bomo odpravili vzroka, se bo hrasta naredila nazaj. In če imamo zdravilo za Alzheimerja, deluje na ta način. Namreč obstaja že vsaj 400 študij, kjer so ugotavljali, katero zdravilo za Alzheimerja bi pomagalo. Večina zdravil naslavlja samo simptome. V zadnjem letu ali dveh sta se pojavili dve zdravili, jaz rečem pod narekovaji, donanemab pa lekanemab, naj bi topila te beta amiloidne plake. In pri tem so tudi nekateri ljudje izgubili življenje, ker so bili podvrženi krvavitvam zaradi tega v možganih. Kaj mi naredimo, če odstranimo ali pomagamo odstraniti amiloidne plake, ki jih telo uporablja za zaščito pred vsemi temi vzroki, ki smo jih prej navedli? Lahko še poslabšamo stanje in sploh na dolgi rok veliko pacijentov, ki so uživali zdravila ta ali drugačna, se jim je na dolgi rok potem poslabšalo stanje. Kajti, če ne drugega, preobremenimo jetra, črevesni mikrobiom, vse to vpliva nazaj na možgane. Ne? In če imamo monozdravilo za Alzheimerja, je to tako, kot da zdaj mašimo eno luknjo od teh 36 na strehi, ko imamo naliv vode. Se pravi, nič ne rešimo. To vse bi moralo vsebovati zdravilo za Alzheimerja, da bi dejansko zdravilo Alzheimerja. To je iz predavanja doktor profesorja Adela Bredesena, katerega jaz sledim. In toliko stvari, on ko razlaga, toliko stvari bi moglo biti v bistvu prisotno v nekem zdravilu, da bi pomagalo v bistvu pozdraviti ali preprečiti Alzheimerja. Tako da smo zdaj ugotovili, da Alzheimer nastane, oziroma plaki nastanejo zato, ker so posledica enega ali več neuronovesij v telesu. In mi tega ne moramo odpraviti z monozdravilom. Mi moramo odpraviti ta neravnovesja v telesu. Edini način je to. Zato nikoli ne bo konkretnega zdravila za Alzheimerja. In to moramo začeti dovolj zgodaj. Trenutek. Torej, zakaj bi čakali? Tudi če se stari zdaj 30, 40, 45, tako kot jaz, 50, dajmo se testirati. Ne govorim zdaj o genskem testu, tudi gensko se lahko testirate, ampak lahko naredite tako imenovani Montreal Cognitive Assessment Test. To je standardiziran kognitivni test, svetovno poznan, s katerim zaznavamo potencialni kognitivni odklon. Tukaj sem vam pripela link na Cognitive Assessment, ker boste dobili prosojnice, ki so interaktivne. Je brezplačen, sicer lahko ga izberete v angleščini ali celo v srbščini, italijanščini, nemščini. Traja kakšnih 20 minut in potem boste videli, koliko odstopate. Jaz sem dobila 28 točk od 30, kar me je uvrstilo v average, povprečje. Ampak ker jaz nočem biti average, ker sem zdaj začela delati,
intenzivno na preventivi, se bom potem še enkrat testirala, recimo čez pol leta ali čez eno leto, če pridem na 30, 30 je pač popolna ocena. In tukaj je ta, v bistvu, ta spletna stran tega doktor Bredesena. Zdaj bomo si pogledali, kaj moramo, kako ukrepati. Tukaj si pa še pogledamo vrstni red ukrepanj. Se pravi, na prvem mestu je najpomembnejše, da rešimo sladkor, da znamo priti do ketoze, da znamo optimizirati hranilne snovi, hormone, trofične faktorje, te, ki gradijo naše možganske celice, da odstranimo vnetne procese, da odstranimo patogene, da se razstrupimo toksinov težkih kovin in da rešimo spanje in spalno apnejo. Je kar zahtevno. Je to nek, morda večina ljudi pri tem potrebuje neko pomoč, neko vodjo. Obstaja knjiga, ki je prevedena v slovenščino, jaz jo imam v angleščini, ampak je, so mi povedale stranke, da je tudi v slovenščini, The End of Alzheimer. Obstaja tudi knjiga Zmagovalci Alzheimerja, ne? The Winner, The Survivors, The Alzheimer Survivors, preživeli, ki so priča tem protokolu, ki je v bistvu po dr. Bredesenu. In v tej knjigi je v bistvu protokol, bi rekli, on ima pre-code and recode. Pre-code je, ko ste še v bistvu asimptomatski ali čisto na začetku simptomov, recode je pa potem, ko imate že diagnozo. In on omenja to tako imenovano kognoskopijo. Vsi poznamo kolonoskopijo, ki se jo nekako priporoča pri 50. letu. On pa pravi, vsak človek že pri 40. oziroma 45. letu, oziroma pri 45. bi moral narediti kognoskopijo. To je ta test, ki sem vam ga prej pokazala. Ta njegov protokol se mi zdi zlata vreden in dejansko že ima ljudi, ki so odpravili Alzheimerjevo bolezen. Seveda govorimo v teh zgodnjih fazah. V teh naprednjih fazah, ne vem zdaj, ali obstajajo ali ne, so pa seveda si podaljšali življenjsko dobo in malce izboljšali kvaliteto življenja. Torej, v nadaljevanju sledi, kaj lahko naredimo že takoj danes in to sami. Kajti, če sledimo protokol dr. Bredesena, mislim, imam tukaj tudi knjigo, je notri opisano neskončno število nekih krvnih testov, ki jih moramo opraviti. Veliko je teh stvari, ki v bistvu niti ne, morda ne delajo naši laboratoriji v Sloveniji. Obstaja tudi neka slovenska zdravnica, ki je baje licencirana po njegovem protokolu, jaz jo kontaktiram, nisem jo še uspela dobiti, je zelo zasedena. Ampak bom jaz povedala vsem, tudi če tudi njegov protokol seveda lahko delate na daljavo, ampak vam bom jaz zdaj razložila, kako nekako na preprost način, če ste dovolj v zgodnji fazi, lahko delamo na tem, da preprečimo Alzheimerja. Pogledali si bomo 10 ukrepov, ki jih lahko izvede vsak sam. Okay? In tukaj kratek pregled teh ukrepov. Zdaj, recimo, gibanje je na zadnjem mestu, pa bi bil lahko na prvem mestu. Zdaj, kako sem jih razvrstila, ni glede na pomembnost. No, pač tak nek vrstni red sem ubrala. Uravnavanje stresa, optimiziranje spanja, več kisika v možgane, več nevrostimulacije, manj sladkorja, več omega-3, prava frekvenca za možgane, možganski valovi, detoks težkih kovin, zdravo črevo in pa gibanje. Ok? In se gremo lepo na prvo točko. Ranjava stresa, anksioznosti, tudi sama imam anksioznost, veliko, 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 veliko sem že napisala, programov naredila na to temo. V glavnem, veliko lahko naredimo samo z različnimi dihalnimi vajami in meditacijo. Kaj je zdaj stres? Če rečemo, stres je v bistvu zopet naš obrambni mehanizem, ki bi moral delovati samo v določenih situacijah za kratek čas. Recimo, prečkaš cesto, avto se ti približuje in si hitro moraš teči, da si rešiš življenje. Takrat se dvignejo adrenalin, kortizol, mišice se aktivirajo, prebava se ustavi, vse drugo se ustavi, da si ti rešiš življenje. Se pravi, stres mora biti rezerviran samo za take stvari. Ampak v vsakodnevnem življenju temu žal ni tako, ker smo pod nekim kroničnim stresom, kroničnim hitenjem, nehamo dihati pravilno ali sploh ne dihamo.
In potem imamo posledice, ker potem nam pade imunski sistem, smo kronično izgoreli in telo se težko bori proti tem nekim patogenom, toksinom, ki se nahajajo v našem telesu, ker živimo v okolju, ki ni več tako kot od teh naših prednikov, ki so imeli ta ApoE4 gen, pa niso zbolevali za Alzheimerjem. Živimo v onesnaženem okolju. In potem, ko smo še toliko pod stresom, naše telo ni sposobno več tega izločati. In do neke mere, ne, nam lahko pomaga meditacija, dihanje, 4-6, se pravi 4 sekunde vdih, 6 izdih. Daljši izdih pomeni aktivacija parasimpatikusa, vagusnega živca, antistresni odziv. Kajti vsak vdih nam povečuje srčni utrip, vsak izdih ga zmanjšuje in potem, če mi podaljšujemo izdih, a ne, zmanjšujemo srčni utrip in umirjamo telo. Wim Hof metoda, o tem smo veliko govorili, se pravi določen način dihanja in tuširanje ali kopanje v mrzli vodi, vaja reset vagusnega živca, ko gledamo skrajno levo, skrajno desno, dokaj ne pogoltnemo. Te vaje imamo vse opisane v naših programih. Potem imamo različne lahko pripomočke. Na vadbeni kliniki imamo tudi frekvenčne obliže, to so obliže tako kot otroški tatuji, ki se dajo gor in nas nekako imajo odtis frekvence zemlje, kajti naše telo, naši možgani bi mogli biti sinhronizirani s frekvencami, ki jih oddaja naš planet, pa to nismo več. Imamo potem pranamat blazine, recimo tisto, ko nas špika, pa imamo tibetanske posode, jaz rada igram. Pa imamo, recimo, zakaj imam tukaj napisano plazilski možgani. Včasih se poslužujemo tudi, ne vem, psihoterapije ali drugih metod, ampak žal je tako, da naš stresni odziv, kot sta tudi ta mororefleks, refleks strah in paraliza, ki jih prinesemo iz maternice na svet, in pri nekaterih ostanejo še zelo izraženi tudi v odrasli dobi, so to v bistvu refleksi, ki so doma v naših plazilskih možganih. V našem možganskem deblu, tukaj zadaj. In ta stresni odziv bi moral regulirati limbični sistem in neokorteks, te človeški možgani. Ampak kdaj se to ne zgodi in plazilski možgani sami po sebi delujejo samostojno. In to je tako potem, kot da bi ti Martinčku ali nekemu kuščarju kači govoril: bodi pri miru, nič ti ne bom naredil, da te pobožam. Noben plazilec ne bo ostal pri miru in se pustil božati, vsak bo nagonsko reagiral. Tako tudi naši plazilski možgani večkrat delujejo, da ne razumejo to, kar jim govori naš zavedni um, in se ne moremo prisilno ali zavedno umiriti ali odpraviti stres ali anksioznost. Zato si jaz osebno pomagam, tukaj je tudi na sliki pulseto, to je pa v bistvu zunanji stimulator vagusnega živca. Ki se da tako okrog vratu, se poveže z aplikacijo na telefonu, 4 minute, program stres in ti pomaga v bistvu na neinvaziven način, ni naraven, ampak je neinvaziven, nima stranskih učinkov, nima posledic, kot recimo tablete, pomaga, da se v bistvu hitreje spravimo iz stresnega odziva v nestresni, ne? Kar potem pripomore pri vseh ostalih funkcijah v telesu. Zelo zanimivi so tudi na YouTubeu najdete videe z subliminalnimi sporočili. Lahko najdete, tukaj sem dala enega za anksioznost. To so indirektna sporočila našim možganom. Kaj ti ugotovili so recimo pri ljudeh, recimo, ki jih je zadela možganska kap in niso več videli z očmi, so pa še vedno nekako zaznavali predmete z možgani, ampak na nek drug nepojasnen način in so znali prepoznati, kateri predmeti se pred njimi premikajo. In to so v bistvu ta subliminalna sporočila, ki vplivajo na nas in jih lahko sami poslušamo. Ali veste, da obstaja, Weightless je v bistvu ena glasba, za katero obstaja prav znanstvena študija, da zmanjšuje anksioznost do 65% v manj kot 3 minutah. In ima, uganite, koliko ogledov. Včeraj sem spet preverila, 121 milijonov ogledov. Se pravi, najbolje še poslušati na slušalke ali tudi tako. To si boste lahko potem predvajali sami, boste pogledali, kakšna glasba je to, ki ima svojo študijo, da zmanjšuje anksioznost. A ni to lepo? Ok, gremo naprej.
Optimiziranje spanja. Spanje je en ključen faktor. Res potrebujemo spalno higieno. Meni se nekateri ljudje smejijo, ker hodim spat ob 9, oziroma 9 se začnem pripravljati na spanje. Vedno imam isto večerno rutino, otrok je spat, potem jaz nekaj berem. Seveda berem za oranžno lučko, ne smemo biti izpostavljeni modri svetlobi zvečer pred spanjem, ker modra svetloba da znak, da je dan in potem se ne sprošča melatonin hormon za spanje. Potem imam zatemnitvene zavese, imam čepke v ušesih. Dobro je, da spimo na boku, to so ugotovili, da se bolje čistijo amiloidni plaki. Jaz moram spati sama, mene vse drugo moti. Če imate zraven osebo, ki smrči, se obrača, vam to kvari kvaliteto spanca. Ne bomo zdaj razlagali, kaj vse se z možgani dogaja med spanjem. Ampak ključna stvar je to, ko imamo globoko fazo spanja, če jo imamo, da se takrat možgani skrčijo in aktivira se ta glimfatični sistem, ki čisti možgane. Spanec je smetar možganov. To se pravi. Topijo se amiloidni plaki in vse te smeti, tudi od metabolnih procesov, se takrat izločajo iz telesa. Ampak zato ne smemo jesti pred spanjem, ker drugače telo takrat prebavlja 3 ure. In ne gledamo zaslonov vsaj 2 uri pred spanjem, ali pa si ne štimite tisti način, ki blokira modro svetlobo. Da je zaslon tako oranžen, ali nosite oranžna očala, ali lahko jaz vam kar ena rdeča očala se dan gor, tako da ne vidim te modre svetlobe, oziroma preverite, kakšne žarnice imate doma. Skušajte se odreči uspavalnim tabletam. Študije so pokazale namreč, da do 6 mesecev jemanja povečuje možnost za Alzheimerjevo bolezen za več kot 35%, če pa jemliš več kot 6 mesecev, pa celo za 80%. Lahko uporabljate po noči majotejp ustne obliže za dihanje skozi nos, kar vidite na slikici. Te tudi mi prodajamo in jaz jih to vsako noč tudi obliže tam gor in uporabljam. Tega, da se mi usta ne odpirajo, veliko ljudi zaradi tega ne smrči ali manj smrči, bolj spi, nima spalnih apnej in ima več globoke faze spanja. Lahko si merite, recimo, če imate pametno uro, pametni prstan, si lahko občasno zmerite, koliko globoke faze spanja imate, in vam bo tudi naprava povedala, ali dosegate normo in kakšna je vaša oksigenacija s kisikom, ko dihate. Ne? Boste zaznali potem, če imate prekinitve dihanja, spalne apneje. Se pravi, da vam meri saturacijo kisika v krvi po noči, česar sami verjetno ne zaznate. Ne? Se pa tudi dogaja po noči, če imamo neuravnan sladkor, da nam sladkor pade. Če sladkor pade, potem se dvigne kortizol. In če se dvigne kortizol, to pomeni, da nas prebudi. Ali pa se potimo, ali pa samo slabo spimo zaradi tega. Ne? Ker nas malo prebudi, da se sladkor dvigne, ampak mi pa zgubimo globoko fazo spanja, zgubimo to čiščenje spanja. In pomembno je tudi za vikende, da hodimo ob isti uri spat, če je le možno, da nimamo ta vikend jetlag in da otroke navajamo na ta način in da se res ne spimo. Vsaka budilka je nasilna prekinitev spanja. Mi ne uporabljamo budilk, ker gremo enostavno tako zgodaj spat, da se prebudimo pravočasno. In tudi zjutraj smo na komot. Nikoli z budilko. Čim se zbudiš budilko, si ukradel del spanja in del lastne avtoterapije možganov. Zakaj bi si to delali? Res, zato da zvečer gledamo televizijo? Nima smisla. Ok, zdaj si pa pogledamo tretjo točko. Smo rekli več mitohondrijev in kisika v možgane. Mitohondriji so, smo rekli, celična tovarna energije, ATP, adenozin trifosfat. Lahko si jo predstavljate kot tukaj spodaj na slikici, kot baterije, ki se polnijo in praznijo, polnijo in praznijo, in če ne skrbimo za njih, se enkrat lahko pač dokončno izpraznijo in crknejo, in potem jih imamo vedno manj in vedno manj energije. In tudi, če govorimo zdaj o možganskih celicah, a ne, imamo potem to meglo v možganih in celice začnejo odmirati.
Zdaj, pri tem si lahko pomagamo. Bomo začeli recimo z infrardečo svetlobo ali enostavno sončno svetlobo. Lahko ste več na soncu, sonce tudi vsebuje rdečo in infrardečo svetlobo. Ali pa, pri nas imamo tudi tak pripomoček, terapevtska svetlobna kapa. Jo imam tudi tukaj. Vidite, ne, tudi takole, tri pa so različne frekvence, to si jaz dajem na glavo, to je imela tudi moja mami v videu na glavi, ne, lahko se tudi ven vzame in se daje na različne dele telesa. Odkar moja mami uporablja to terapevtsko svetlobno kapo, ste videli na posnetku tudi, da nekaj hodi in se sama usede. Ali pa sama vstane iz stola, kar prej ni, ali je tudi sama jedla žlico, kar prej ni, ali šla sama po stopnicah. Se pravi, tudi začela je nekaj govoriti, nekaj malega, pridi sem, je bela cesta in take nečem podobne zadeve. Tako da to zelo pomaga, da naši mitohondriji, da se tako so večji, močnejši, bolje v bistvu poteka vsa ta oksigenacija in prosti radikali se lažje izločajo, tvori se ta dnevni melatonin, ki je najmočnejši antioksidant, močnejši od glutationa in drugih, in v bistvu pomaga skrbeti, da te naše baterije ostajajo vitalne in da dobimo več glukoze, smo rekli, da je problem, še posebej pri Alzheimerju, se pravi, dobimo več glukoze v celice. Okay. Potem bi omenila, recimo tukaj imamo tudi slikico, pravilno dihanje s trebušno prepono. Tole bi lahko tudi že umestili med regulacijo stresa, da znamo res dihati s trebuščkom. Na vadbeni kliniki se veliko s tem ukvarjamo, da znamo dihati antistresno. Se pravi, če dihamo z rameni gor, če dihamo čez usta, dihamo stresno in ne predihamo možganov, moramo dihati dol, v trebuh, v spodnji del pljuč, v spodnji del reber. Okay? Potem imamo tudi tehnike z reduciranim načinom dihanja. Se pravi, da si mašimo nos, načrtno nekaj časa ne dihamo in potem, ko začutimo prvo potrebo po dihu, zopet vdihnemo. Ne? To so posebne tehnike dihanja, kar ponovimo recimo 6-krat zaporedoma, vmes minutko pavze in v bistvu treniramo na ta način, da ustvarjamo več rdečih krvničk, ki seveda nosijo kisik v celice. Vse te vaje imamo sicer drugače opisane tudi v našem neuroprogramu 30-dnevni neuroizziv. Potem imamo recimo tudi MCT olje, to je posebni derivat iz kokosovega olja, ki ga bomo še malce kasneje omenili v zvezi s ketoni. In potem imamo tukaj še recimo hipoksični trening, kar je tudi za reduciran način dihanja in AquaCure napravo. Vam bom tukaj pokazala. Tukaj je AquaCure naprava, to imam jaz doma. To zdaj mogoče ni glih za vsakega, ampak še malce omenim, kaj imam doma, kaj se da sposoditi v Sloveniji, v Ljubljani. S to napravo v bistvu diham kisik, vodik in oksigenirano, v bistvu ekstendirano vodno plazmo, kar je v bistvu optimalen protokol za čiščenje telesa prostih radikalov, ki nastajajo. In odkar to diham, se res bolje, veliko bolje počutim, kot sem se prej, in tudi pijem to vodo. In tukaj imamo pa hipoksični trening, ne se ustraši to, ali si mašimo nos, ali pa imamo recimo tak pripomoček, ki je taka maska. Ko recimo telovadimo, dobimo malce manj kisika in določimo, vzpostavimo kakor neke vrste hormezo, načrtovan kratkoročni dober stres, da se telo v bistvu oboroži, potem da ustvari več krvničk in več kisika potem dostavi celicama. Ne? Tako lahko diham minutko, dve na ta način, nekaj telovadim in potem diham brez maske ali pa celo s tem kisikom, a ne? Dodam. In je to en recimo tak, to so taki že mogoče malo triki, načini, a ne, s katerimi v bistvu potem pomagamo možganom in dobimo več kisika. V bistvu celemu telesu. Ne? Zdaj bomo pa pogledali četrto točko in sicer več, kako lahko več stimuliramo možgane po principu
Use it or lose it, kar uporabljaš, možgani so tako kot mišica. Dokler jo treniraš, mišica je, raste, ko jo nehaš uporabljati, trenirati, začne atrofirati. In tudi ko smo starejši, nevroplastičnost še obstaja. Se pravi, lahko tudi v starosti tvorimo nove možganske celice in nove nevrološke povezave. Nikoli ni prepozno. Okay? To si zapomnite. Zakaj sem dala tukaj slikico treh satelitov? Zato, da povem, v bistvu, kako delujejo naši možgani. Naši možgani delujejo na prvem principu. Oni želijo vsako sekundo, da smo mi varni, da preživimo. Se pravi, preživetje na prvem mestu. Oni morajo skenirati našo okolico in našo notranjost, da potem vse to prekalkulirajo in da potem mi na podlagi tega lahko sprejemamo ukrepe. Ne, pa a bomo naredili korak naprej ali nazaj, ali levo, desno, kaj bomo naredili. In zato uporablja tri satelite. Tako kot naš navigacijski sistem, ko nekam gremo, rabi tri satelite, da nas pozicionira, kje smo in kam gremo in kako bomo tja prišli. Na enak način v bistvu delujejo naši možgani in te tri sateliti so oči na prvem mestu, vestibularni sistem, organ za ravnotežje, in pa potem tretji proprioceptivni sistem, ki so pa vse potem mišice, sklepi, fascije. Zdaj si bomo pogledali z tega naslova, kaj lahko mi naredimo, da treniramo možgane. Zdaj, lahko delamo vaje, recimo, lahko delamo vaje za oči. Smo rekli, oči so prvi satelit. Očesne mišice, ki jih imamo šest okoli vsakega očesa, oživčuje kar pet možganskih živcev. Tako da, ko delamo vaje za oči, delamo vaje za možgane. Hkrati delamo tudi vaje za sproščanje oči, ki so po doktor Bejcu in sproščajo naše možgane in prekomerno odzivni živčni sistem. To lahko vsak dela, ne? Potem imamo vaje za ravnotežje. Vaje za ravnotežje niso samo za ravnotežje, ampak so vaje za možgane. Ravnotežje je ena ključnih funkcij, kajti mi smo se odločili, da hodimo po dveh nogah. In predstavljajte si zdaj, da stol, nek stol, ki stoji na štirih nogah, postavimo na dve nogi. Kako ga moramo balansirati, da ne pade? Kajti mi smo ves čas v stiku z gravitacijo, gravitacija nas vleče dol in možgani morajo močno delati, da nas ohranjajo na dveh nogah ali še bolje na eni nogi. Ko hodimo, smo vedno na eni nogi ali pa na drugi, na eni ali pa na drugi. Ne? In zato je hoja je zelo pomembna za možgane, kar bomo spoznali še kasneje. Ples še toliko bolj, imamo še toliko več koordinacije. Novi gibalni vzorci, to imamo v tem našem programu, a ne? Da delamo določene nove gibe, križni vzorci, da križamo to nevidno telesno sredino, da se pogovarjata leva in desna hemisfera. Doma imamo tudi, ali oziroma na vadbeni kliniki, vibracijsko ploščo, ki vibrira in stojimo gor, aktivira vse v možganih. Ne? Nevronogavice imamo tudi, to so na bozo, tukaj na slikici. Take posebne pikice, tako kot Braillova pisava za slepe, stimulira preko stopal možgane. Potem učenje seveda novih jezikov, to je vedno dobro, jaz večino izobraževanj poslušam v angleščini in italijanščini, ker v slovenščini jih ni. Raziskovanje novih krajev, kjer se morate znajti, a ne? Spoznavanje novih ljudi, zelo, zelo pomembno, branje knjig. Potem seveda križanke in podobne zadeve in tako naprej. In potem imamo tudi low level laser terapija z hladnim laserjem, recimo z infrardečo, zdaj imam infrardečo svetlobo in se lahko stimulirajo možgani v telo na različne načine. Je veliko študij. Študij za rdečo pa infrardečo svetlobo je več kot 60 tisoč. Tako da res dobre stvari. A ne? Tako da tole v naših programčkih imate vse konkretne vaje, recimo tukaj je zdaj nemogoče vse pojasniti, ne? Ampak tako da za lažje razumevanje. Ok, zdaj gremo pa na sladkor. Dan danes jemo čisto preveč sladkorja, predelanih ogljikovih hidratov, industrijskih. To je nekaj neverjetnega, ne? In nam je vse to samoumevno, tudi prehrana v šolih, vrtcih.
In veliko ljudi ima inzulinsko rezistenco, ali pa sploh nima inzulinske rezistence, ampak ima v bistvu, če bi si merili zjutraj natečaje, ne samo sladkor, ampak inzulin, če je visok, to pomeni, da se matra, da uravnava sladkor. Vi imate lahko sladkor natečaje v super, super, ne vem, 5, 5,5, ne veste pa, koliko inzulina je bilo za to potrebnega. Pri enih manj, pri enih več. Če ga več porabiš, to pomeni, da se telo matra. In če se matra, bo slej ko prej prišlo potem do inzulinske rezistence, ko ga bo premalo ali ne bo odziven ta inzulin. In zato potem prihaja do teh vrhov glukoznih, ko nam naenkrat glukoza zraste, ali padcev, ki padejo prenizko dol. V obeh primerih možgani nimajo dovolj hranil, dovolj goriva in tudi kisika. Zato je dobro, ne, da si mogoče nabavimo merilec glukoze. In merimo sami. Jaz ga imam tukaj na roki, čak te vam bom pokazala na slikici. Evo, tukaj ga imam, to se da zdaj kupiti. Continuous glucose monitor. To lahko sam kupiš v Sanolabelu, povežeš z aplikacijo na telefonu in meriš sladkor 14 dni. Potem v bistvu danes meni jih poteče. In neverjetno boste presenečeni, ko boste videli, ko kaj pojeste, kaj se dogaja v vašem telesu z vašim sladkorjem. Kako raste gor, kako pada. In potem, recimo, lahko preverite zjutraj natečaj, ali imate v redu sladkor. Potem preverite 1 uro po glavnem obroku. Morajo biti take vrednosti, milimolov, ne, na liter. 2 ure po obroku morajo biti take vrednosti, 5 ur po obroku. Morajo biti pa že vrednosti natečaja in to lepo merite, in potem ugotavljate, kakšne kombinacije hrane. In veste, kaj je najbolj zanimivo? Da se sladkor zviša tudi, ko ste pod stresom. Če se razburite, bo šel sladkor gor. V bistvu tudi, ko telovadite, gre sladkor gor, ne? Ampak takrat ga rabimo. Ko smo pod stresom, seveda, ga pa ne rabimo kar naprej, da nam dela te vrhove. Gor in dol, in se potem zamisliš malo, malo se zaveš. Jaz v bistvu sem mislila, ker jaz sem suha in načeloma, recimo, relativno zdrava, in sem jedla tudi makarone, sem jedla gluten, sem jedla take zadeve. Ampak zdaj, tudi zahvalo, ker sem začela raziskovati, tudi za ta webinar in tudi sem si namestila ta merilec glukoze, zdaj brez problema, nobene sladkarije več. Nobenih makaronov več, nobene industrijsko predelane hrane več. Moram reči, da včasih kar težko bomo prišli zdaj to na dieto za Alzheimerja, ki je v bistvu seveda na prvem mestu, treba zmanjšati sladkor in potem povišati ketone, do česar še pridemo. Ampak ni več te želje in tudi po samih obrokih ni več utrujenosti. Bolje spim, vse je boljše, boljša prebava, vse se izboljšuje, to je nekaj neverjetnega. Samo rabimo tisto pravo motivacijo. Ne? Večina ljudi je motivirana zato, ker hoče shujšati, mene je strah shujšati. In jaz sem pač obraten primer, sem tudi malo začela hujšati, pa sem potem pač več jedla zdravih stvari in sem zdaj malo nazaj prišla. Jaz nočem shujšati, drugače pri teh dietah takoj začneš hujšati. Meni je to izziv, da ne shujšam. Ampak da jem zdravo. Ampak zdaj, ko jaz vem, kaj se to dogaja v mojih možganih, kako je sladkor pomemben, vsaka Alzheimer je v bistvu bolezen sladkorja, diabetes tipa 3. Ko enkrat se tega zavedaš in ko imaš mamo z Alzheimerjem in ko imaš v bistvu verjetno ta potencial v telesu, ni noben problem več reči ne. Pomembno je tudi, da ko gledate umetna sladila, da pogledate glukozno-fruktozni sirup. Ta je še hujši od sladkorja. Ustvarja najvišjo stopnjo glikacije možganskih celic. To je tisto, kar smo rekli, da v bistvu možganske celice karamelizirajo. Še bolj kot navadni sladkor. In tega glukozno-fruktoznega sirupa, če gledate embalažo, je povsod. V kosmičih, na čokoladicah, na pijačah. Neverjetno. Sladke pijače ne gre skozi. Se pravi, ljudje z neuravnanim sladkorjem imajo
žal kar petkrat večjo možnost za nastanek Alzheimerja ali pa tudi kjer druge demence ali tudi lahko Parkinsonove bolezni, pač bolezni v bistvu možganov. Tako smo rekli, da potrebujemo v bistvu metabolno fleksibilnost. Kaj je zdaj to? Naše telo, naše celice gre se lahko na dve vrsti goriva. Eno je glukoza, drugo so maščobe. Ko smo še živeli kot naši predniki, a kot lovci nabiralci, smo morali biti metabolno fleksibilni. Tako da, ko smo jedli, smo šli v glavnem verjetno na glukozo, ko nismo jedli, ko nismo imeli hrane na voljo, smo šli na maščobe. Ko se razgrajajo maščobe, nastajajo ketoni. Ketoni so čisto gorivo za možgane in tudi naj bi manj onesnaževali telo, ne, kot gorivo. Kot preventivo ali tudi kurativo Alzheimerja se priporoča srednjo do intenzivno keto dieto. Keto dieta je lahko tudi problematična, bomo pogledali, ampak neka blaga keto dieta, kar pomeni, da izločimo v glavnem slabe ogljikove hidrate in sladkorje, in da potem proizvajamo tudi ketone, da kurimo maščobe. Vendar tukaj se hitro ujamemo v past. Jaz sem tudi sama opazila, ko ješ samo v bistvu, pri keto dieti, bi lahko jedel v bistvu potem pri strogo keto dieti samo neko zelenjavo in pa potem meso ali ribe ali avokado, da si zagotoviš v bistvu maščobe, ker je keto dieta je 70% maščob. Ampak tukaj ga hitro polomiš, ker hitro ješ preveč, lahko ješ preveč beljakovin. In to živalskih, in s tem lahko povečaš rastni faktor, in tudi nastanek raka v telesu, ne? Ker določene celice se pa lahko preveč množijo in mutirajo. Tako da moramo tukaj paziti, bom povedala kako. Se pravi, paziti moramo tudi, veliko ljudi, veliko strokovnjakov tudi svetuje, ko imate glukozne vrhove, pojete zraven maščobo in bo glukozni vrh nižji. Ja, to je res. Ampak naše telo ni ustvarjeno, da procesira istočasno glukozo in maščobo. Vedno preferira enega pred drugim. In ko procesiramo oboje skupaj, zelo obremenimo jetra in seveda tudi nadledvične žleze, ki morajo zato izločati potem adrenalin in kortizol, da lahko to presnavljamo. Nimamo sicer glukoznih vrhov, ampak obremenimo jetrne trebušne slinavko, na dolgi rok in nadledvične žleze, česar ne vidimo na merilcu, tako da to je samo enostranski podatek, kar pa lahko negativno vpliva na proizvodnjo inzulina na dolgi rok. Tako da več morajo jetra proizvajati žolča za maščobe, a ne? Manj s časoma so učinkovite pri tvorbi inzulina za sladkor. Ne gre oboje hkrati. Čakaj, tole se bomo vrnili. Zato je ketonska dieta lahko vprašljiva. Moramo vedeti, jaz predlagam, oziroma določene viri predlagajo mediteransko dieto ali blago ketonsko dieto. Poglejmo si zdaj samo še za hip, kateri so znaki, da imamo neuravnovešen sladkor v telesu. Okay. Po večini vsako leto ljudje recimo, pridobijo kakšne pol kilogramčka več in ne morejo shujšati, težko shujšajo. Smo utrujeni po obrokih, ali da smo kmalu po obroku spet lačni, ali nemamo željo po sladkem. Ne imamo težave s spanjem in zbujanjem po noči, kar sem že razložila, ker nam pade sladkor in se dvigne kortizol. In pa imunsko neravnovesje, pol se to vse skupaj pozna že na zdravju. Okay. Tako, zdaj se pa vrnimo na to ketonsko dieto. Se pravi, nekje idealna je ta mediteransko blago ketonska dieta, kjer imamo zdrave ogljikove hidrate, določene vrste sadja, recimo vse sadje s poudarkom na gozdnih sadežih. Imamo lahko recimo ajdo, proso, kvinojo, takšne zadeve. Izogibamo se pa seveda kruh, testenine, riž je vprašljiv. Riž lahko je tudi obremenjen z arzenom, riž ima, če že občasno riž in bio riž, ne? In pa potem po drugi strani kvalitetne maščobe.
Lahko je tudi to vegansko, lahko, da so to ribe. Ribe bomo pogledali, kakšne. In pa da si pomagamo zraven ustvariti ketone. Zakaj rabimo ketone? Rekli smo, ker sladkor ne pride v možganske celice pri Alzheimerju, ne, pri zgodnjem Alzheimerju. Rabimo ketone, ker je druga vrsta goriva in še bolj čista. Zato si lahko pomagamo z MCT oljem. To so srednje verižne maščobne kisline, mora biti oznaka C8 ali C8 pa C10, drugače ni kvalitetno. In to olje deluje drugače kot kokosovo. Je iz kokosa, ampak deluje drugače kot kokosovo. Se pravi, ne deluje kot nasičena maščobna kislina, ker se ne prebavlja, ampak gre direktno v jetra in tam se spremeni v ketone, ki postajajo vaša energija. Jaz sem si ta namen kupila tudi merilec ketonov, samo pihneš in ti izmeri, koliko ketonov imaš. Tukaj sem napisala tudi priporočljive vrednosti, ampak dejansko, ko jaz zaužijem žličko tega olja, pa tudi če kaj drugega zraven, jem ogljikove hidrate zdrave, jaz sem v ketozi. Če ste vi na ketonski dieti, ni nujno, da delate ketone. Za ustvariti ketone je mukotrpno delo, stradanje in veliko telovadbe, kar je lahko spet stres za telo, stres za tiste, ki so že kronično izgoreli, stres za nadledvične žleze. Pa tudi zame, če ki ne želim shujšati, je to pomeni hujšanje. Zato si pomagamo recimo z MCT oljem. On tudi lahko, on tudi prehaja, ta BBB pomeni blood brain barrier, krvno-možganska meja. Tam tudi v bistvu pomaga mitohondrijem, reče se mitohondrial uncoupling, da so mitohondriji močnejši in večji, to so te celične baterije, o katerih smo razlagali. Je direktna čista hrana za nevrone mitohondrije in spodbuja tvorbo trofičnih faktorjev, te, ki gradijo BDNF, ne, in tako naprej, ki gradijo, ki ustvarjajo nove možganske celice. Seveda moramo podajati možganom tudi potrebo za to, da jih ustvarjajo, z gibi, z vadbo, z branjem in tako naprej. In je eden najpomembnejših zaščitnih faktorjev za možgane, ki imajo APOE4 gen, tisti, ki se boste testirali ali ki veste. Tukaj je pa tudi en video na eno predavanje v zvezi s tem. Ok, in imamo še ene posebne maščobe, omega-3 maščobne kisline. Tudi tukaj so študije pokazale, da omega-3 maščobne kisline delujejo pozitivno. Zdaj imamo dva aspekta. Eno je črevesni mikrobiom, ki se ga bomo še posebej dotaknili, in tudi direktno na možgane. Se pravi, v okviru črevesnega mikrobioma pomagajo, da ohranjamo oziroma tvorimo tiste bakterije, ki tvorijo butirat. Te bakterije so pomembne, da ohranjajo črevesno steno, da ne postane prepustna. Ko postane prepustna, prehajajo čez snovi, ki ne bi smele prehajati direktno v telo, kajti črevesje je v bistvu zunanja cev znotraj našega telesa, ni del našega telesa, notranjosti, ampak je del zunanjosti v našem telesu in če prehajajo nekontrolirane stvari v naše telo, povzročajo vnetja. In ta vnetja potem preko vagusnega živca prehajajo tudi v možgane. In to omega-3 pomagajo pri tem, da se to ne zgodi. Hkrati pomagajo tudi možganom samim, ker z lahkoto prečkajo to možgansko krvno mejo in tam zmanjšujejo vnetja in prepustnost tako te možgansko krvne bariere, ki je kritična, da ne prehajajo čez potem bakterije, virusi in tako naprej, in možganskih žil, da ne postajajo prepustne, da ne uhaja ven, kar ne sme uhajati. Študije so tudi pokazale, ne, da ko imamo prehrano, ki ima veliko DHA, se pravi, to je ena podvrsta za teh omega-3 maščobnih kislin, da celo preprečujejo lepljenje amiloidnih plakov na živčne celice za kar več kot 70%. To je kar obetavno. Se pravi, možgani, kdo ne ve, Jane, so sestavljeni iz 60% maščob, in 90% sive možganovine je sestavljeno ravno iz omega-3 maščob. Omega-3 so v bistvu del tudi ovojnic možganskih celic in pomagajo pri komunikaciji med možganskimi celicami. In ključno je to, da jih mi
sami ne moremo sintetizirati. Nimamo teh sposobnosti, moramo jih zaužiti s hrano, ali dodatki. Pomagajo pa tudi pri neurogenezi, se pravi pri tvorbi novih možganskih celic. To, kar rabimo, sploh ko se nam začne Alzheimer, celice hitreje odmiramo, rabimo nove celice. Pod nujno. Ne? Ok, testiramo se lahko, če ne vemo, kakšen status imamo prisoten v telesu in lahko, to se imenuje telesni omega-3 indeks in lahko pogledamo tudi med EPA in DHA in pogledamo lahko tudi razmerje med omega-3 in omega-6. Vemo, da omega-6 jih ponavadi imamo preveč, omega-3 pa premalo in omega-3, ki jih imamo preveč, povzročajo vnetja v telesu. In omega-3 pomagajo odpravljati ta vnetja, samo jih imamo ponavadi premalo. In tudi lahko upravljamo te teste, ki je pomembno, recimo, če imamo ApoE4, oziroma ja, lahko upravljamo te teste, razmerje naj bo 1 proti 1 oziroma 4, do 4 proti 1. In če imamo ApoE4, sem hotela reči, je pa priporočilo, da imamo več kot 10 procentov vrednosti DHA. Ostali pa lahko mičken manj kot 10. Spisam tudi Norsan, da ima ta testiranja. Aha, tukaj sem pa jaz pripravila oziroma prosila Tatjano, da za vse udeležence webinarja s tole kodo Neuroiziv 20 dobite kar 20%, to je res radodarno, 20% popust na dodatke, kvalitetne dodatke omega-3. Bo Tatjana še povedala pa na koncu, a ne, koliko časa, dokdaj bo ta koda veljavna. Tako da moram reči, tudi mi doma jih uživamo in moji otroci uživajo tele želejčke, eden uživa tele ribje, drug otrok iz alg, ki so v bistvu drugače veganski. Jaz pa včasih to olje, včasih v kapsulah, včasih pa želejčke, da se ne naveličam preveč. In mi je fajn, ki se nič ne spahuje. No, tisto mi je bilo najhuj po kakšnih oljih, ki se ti spahuje in ti je kar slabo pol. Adja, ja? Morda, če lahko vskočim kar na tem mestu. Torej, koda za popust dejansko velja neomejen čas, lahko jo uporabite večkrat brez problema in hkrati velja tudi za naš test maščobnih kislin, ki ga lahko kupite. V bistvu gre za en tak komplet, kjer dobite iglico, z katero si oduzamete kri na podoben način kot pri testiranju krvnega sladkorja in potem tole listič z vzorcem krvi pošljete v nemški laboratorij in dobite roku enih 10 dni preko njihove spletne strani dobite analizo, to, kar si omenila, omega-3 indeks, omega-3 6 razmerje in dobite tudi, katerih imate maščobnih kislin več, je pa DHA oziroma priporočilo, katerih več uživati, še celo sliko in transmaščob, res zelo obširno sliko, ki potem pomaga strokovnjakom, ki se spoznajo na prehrano in na to vrstne težave, o katerih danes govoriš, en tak zelo dober vpogled v maščobno sliko v telesu. Mislim, da bom to tudi jaz naredila, ja. Zdaj vedno več nekih testov delam, da vidim, kaj se dogaja v telesu. A ne? Zdaj ne moramo več stvari prepuščati na ključu. A ne? Sploh, ko si enkrat, ko smo rekli nekje 40 plus, je dobro, da imamo stvari pod kontrolo, ne, kakor se le da. Bi pa še omenila, zdaj tisti, ki pa, ljudje, ki pa vejo, da imajo ApoE4 gen, pa recimo gen za Alzheimerja, je pa znanstvenica Rhonda Patrick, ne, ugotovila. Meni je ona draga, jaz veliko njenih predavanj, poslušam na YouTubeu res super predavanja in ima tudi sama ApoE4 gen. A ne, da ljudje z ApoE4 genom imajo nekako okvarjen transport prostih DHA iz dodatkov v možgane. Zato je tudi pomembno, da nismo, ali če vemo, da imamo ApoE4, da dodajamo tudi v bistvu prave ribe,
ribje ikre, krilo olje in tako naprej, pač v naravni obliki. Zato sem tukaj napisala še, katere ribe so primerne, ker z ribami se lahko tudi zastrupljamo. Najboljše so in imajo tudi največ omega-3. Losos je na prvem mestu, skuša, sardoni, sardine, sled. Seveda morajo biti vse te ribe divje ulovljene, najbolje so iz hladnih morij. In da seveda gledamo take, ne, so divje ulovljene, seveda, da imajo čim manj srebra, težkih kovin. In tudi seveda mikroplastike, lahko jih uživamo sveže, hitro zamrznjene ali pa konzervirane, da so konzerve brez PBA. Ne? To so zdaj ribe, tudi morske alge, oziroma potem so še druga živila, ki vsebujejo tudi te maščobne kisline. Tako da je tudi to, moramo poskrbeti, da imamo na jedilniku časno tudi ribe. Zdaj pa gremo čisto na drugo temo in sicer bomo pogledali pravo frekvenco za možgane. Zdaj ni ena frekvenca, da je prava frekvenca, možgani delujejo na veliko frekvenc, ampak obstajajo določene frekvence, ki so znanstvenimi študijami potrjene in to na ljudeh, da zmanjšujejo lahko te beta-amiloidne plake, oziroma da povečujejo to možgansko aktivnost, ki seveda pri teh kognitivnih odklonah in demencah pada. Sicer imamo to recimo frekvenco 40 Hz. To je frekvenca, ki jo imamo tudi na tej terapevtski kapi. Jo bom samo to poklopila približno, da si jo predstavljate. 10 Hz. Če se bo kaj videlo, tole je. Čakajte, evo ga takole. A se vidi kaj? Se vidi utripanje. Bom kar izklopila. Tole je 40 Hz, samo obstajajo pač posnetki, vendar jih ne morete 40 Hz gledati ne na YouTubu, ne na večini telefonov in zaslonov, ker nimajo določene stopnje osveževanja zaslona. Ne? Zato je fajn, če imate nek tak pripomoček, da ga v živo gledate. Ali to je, se pravi, pride skozi ta prvi satelit skozi možgane, ali pa da poslušate, da pride v bistvu skozi ušesa. Ne? In da pride skozi ušesa, sem pa tukaj dala en posnetek, ki ga je pa treba tudi potem na slušalke poslušati. A se kaj sliši? Ne. Ne? Ok, čakaj. Ne. Ok, bom nič hudega, ne? Vsak sam si bo lahko potem v bistvu to predvajajo, se teh posnetkov je tudi veliko, večino je treba poslušati slušalkami. Bova dodali te povezave v Ja, e-novice. tako vse je že tukaj. Udeleženci bodo dobili te prosojnice in bodo imeli na voljo vse te povezave. Super. No, tako da recimo pri Alzheimerju kot preventiva se lahko uporablja to recimo 3 do 5 minut na dan. Ko je že Alzheimer prisoten, lahko tudi pol ure do 1 uro na dan se uporabljajo recimo te frekvence. Tudi če nimamo nič od tega, lahko to uporabljamo za boljši fokus, spomin in koncentracijo. To so gama možganski valovi. Ne? Gama možganski valovi. Zdaj gremo pa na razstrupljanje možganov. Smo že povedali, a ne, možgane lahko zastrupljamo z težkimi kovinami, z cepivi tudi žal, z strupenimi izločki bakterij, virusov, plesni, mrtvi zobje, vnete dlesni, kronična vnetja sinusov, potem zrak, smo rekli, zrak, ki ga dihamo, voda, ne, je za te prašni delci, recimo za prašne delce v zraku v mestih lahko po zimi gledamo na določenih spletnih straneh, kakšni so, pa magari uporabljamo zunaj masko ali imamo kakšne čistilce zraka doma za vodo. Jaz uporabljam reverzno osmozo. Potem pa v hrani lahko uporabljamo ali pa si delamo smutije iz teh glavnih akterjev, kot so borovnice, koriander in alge, predvsem klorela in alge dulse. Jaz tudi borovnice si že poleti
Kupujem ali nabiram in jih zmrzujem, in jih potem tudi po zimi dodajam. Jih ni treba sploh odmrzovati, gredo lepo ven, jih imam v steklenih kozarcih postavljene, tako da mi jih potem ne zmanjka, ali pa se tudi kupijo zamrznjene. Borovnice so tudi super, so polne polifenolov, resveratrola in so super hrana za možgane. Potem pa na drugem mestu je savna. Savno imamo tudi doma. Zdaj, tisti, ki jo imate, bi bilo dobro, da se savnamo. Raziskave so pokazale, če bi se lahko savnali vsak dan, se pravi 7 dni v tednu, lahko zmanjšamo kar za 60-65% možnosti za Alzheimerja. Če se savnamo trikrat na teden, zmanjšamo za okoli 35%. To je to pomembno. Lahko se zelo dobro čistimo savno. Potem pa obstajajo tudi kelati. Vam zdaj bo tako pokazala, jaz sem si zdaj le dala narediti, da ne vidi, tox test. Testirala sem na kliniki Golenhofen v Ljubljani, koliko imam težkih kovin v telesu. Res me je zanimalo, kakšne kovine se nahajajo v meni. In sem bila zelo, v bistvu, presenečena, pozitivno presenečena. Kaže mi recimo živo srebro 0, pa imam celo še eno amalgamsko plombo, pa veliko sem jih imela. To sicer zdaj ne pomeni, načeloma pomeni, da nimam živega srebra v sebi, oziroma da se izloča učinkovito, ali pa da je tako skrito, da se s tem testom ni pokazal, ker to zaužiješ nekaj kelatov in potem polulaš in potem se to izloči iz telesa, ne? Kar bomo še v bistvu ugotavljali z bioresonanco. Potem pa imam v bistvu vse v normalnih vrednostih, razen arzen. Arzen imam povišen. Arzen lahko v ribah ali v rižu. Lansko leto sem jedla v bistvu prehrano iz vrtca, ker je bilo veliko riža in sumim, da sem si ga tam pridelala, sedaj tega ne jem več. Ampak bi bilo zanimivo to testirati. Skratka, lahko se težke kovine izločajo iz telesa učinkovito s kelacijo. Za kelacijo to potrebujete seveda usposobljen nekega strokovnjaka, ki vam to naredi in ki vas pri tem vodi, ki poznam pač za Golenhofen klinika, je znana za to, to se zaužije ali posebne kapsule ali tudi intravenozno, ki potem potuje po telesu in vežejo nase težke kovine in jih potem se polula in se potem izločajo ven iz telesa. Žal ne prečkajo krvne možganske meje, ne grejo v možgane, ampak recimo predvidevamo, da če jih očistimo iz telesa, se potem tudi možgani lažje očistijo, če so tam prisotne. Mrtvi zobje so tukaj velik problem. Ja, amalgamske plombe. Tukaj so še velike polemike, kaj in kako to rešujemo potem. Seveda pa moramo paziti tudi na sevanja. Tukaj sem jaz posnela, samo je pametna ura. Se to sliši? No. Presega to visoko frekvenčno sevanje. Se sliši, ja. Za spalne prostore tam nekje do 100 mikrovatov, priporočilo mednarodno, ki ga mi uporabljamo, tle pa zdaj le tam 15-17 tisoč približno. Se pravi, ta priporočila so 100 mikrovatov, tukaj je pa samo od pametne ure okrog 17 tisoč. Se pravi, koliko, tudi ne nosim več pametne ure, ne nosim več slušalk Bluetooth. Slušalke Bluetooth je direkt sevanje v možgane. In se mi zdi zdaj, ko grem na sprehod, kogarkoli pogledam, ali pa tudi otroci, so prisotne Bluetooth slušalke. Tudi ko govorimo po telefonu, ne smemo ga dajati na uho, na glavo, damo zvočnik in govorimo v zvočnik in telefon držimo. To so velika sevanja, to so tihi ubijalci, tega se ne zavedamo. Jaz sem upravila s tem gospodom pač meritve doma, kje so sevanja, kakšna sevanja, elektromagnetna, se pravi magnetna, električna in visokofrekvenčna. In visokofrekvenčna sevanja, tako da nas te tihi ubijalci potem ne ubijajo. Se pravi, pametna ura nam lahko prav pride, da za nekaj časa merimo spanje, kot sem omenjala, potem pa je bolje, da je ne nosimo. In tudi, ko sem rekla, da kaj poslušamo s slušalkami, poslušamo s slušalkami na žico. Žične slušalke.
Ok, nekaj smo že povedali, a ne, zdravo črevo. Zdravo črevo je ključni faktor tudi za zdravje možganov in splošno zdravje človeka. Žal ima veliko ljudi, se pravi, neravnovesje, disbiozo, prepustno črevo, kar smo prej že malce razložili, da začnejo stvari, ki ne spadajo v telo, iz črevesja prehajati v telo in povzročajo vnetja. To so lahko delci bakterij, hrane. In potem to povzroča vnetje tudi v možganih. Kakšni so vzroki? Stres, ne? Stres, sladkor, ta predelana živila, alkohol, zdravila, aspirini, antibiotiki, procesirana hrana. In zelo močno vplivajo tudi inhibitorji protonske črpalke za kislino. In tudi pomanjkanje kisline, ker mi rabimo kislino. Največkrat zaviralci kisline so predpisani, jaz imam ogromno strank, ki pridejo zaradi težav z hiatalno hernijo, ki jim želodec uide nad trebušno prepono. In se to lahko lepo rešuje z dihanjem, z vajami in tako. Od zdravnikov pa dobijo v bistvu predpisane zdravila za zmanjšanje kisline, čeprav nimajo nobene kisline, čeprav nimajo težav z gago. To je v bistvu absurd. In to nam lahko v bistvu povzroči prepustno črevo. In prepustno črevo je velik, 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 velik faktor. Simptomi so lahko napihnjenost, zaprtost, driska, utrujenost, razne intolerance na hrano, bolečine. Ne? Se pravi, treba je tako izločiti, kar že skozi ponavljamo, sladkor, gluten, laktozo, transmaščobne kisline. Kje so transmaščobne kisline? Greste v pekarno, jih najdete takoj v rogljičkih, v margarini, v takšnih izdelkih. Dobro je, da se testiramo. Zdaj, jaz se bom poslužila tudi testov, vendar bom šla na biorezonanco. To morajo biti res dobro usposobljeni strokovnjaki, da naredijo točno analizo in da nam potem tudi svetujejo, kot je Karin Rižner, kot je ta klinika Gulenhofen in tako. Res dobri strokovnjaki, lahko da še kdo, da ne bom delala krivice. Zdaj, doktor Bredesen, on v svojih protokolih priporoča ta test Genova Diagnostics, ki ga najdete na tej povezavi in to pošljete. Nisem še testirala, tako da težko komentiram. Tako da za v bistvu bolj zdravo črevo lahko tudi uporabljamo ta vagusni stimulator, ki sem ga prej omenila, ker v bistvu je vagus direktna povezava vagus in v bistvu črevo in možgani. Črevo so tudi neke vrste možgani, pravimo kot drugi možgani ali celo prvi možgani, v njem prebiva ta mikrobiom, a ne, ta sklop bakterij, ki upravljajo mnogo funkcij namesto nas. Mi bakterijam nudimo anaerobno okolje, ki ga zunaj telesa nimajo, one pa nam v zameno nudijo mnogo funkcij, ki pa seveda potem, če imamo disbiozo, te funkcije ne delujejo pravilno in tudi veliko teh delcev, ki prehajajo prepustno črevo preko vagusnega živca, prehajajo v možgane. Vagusni živec tudi regulira preko stresnega odziva želodčno kislino. In v tem programu tega stimulatorja vagusnega živca imamo tudi program Gut Health, zdravje črevesja. In s tem si lahko tudi pomagamo. Potem dr. Bredesen priporoča tudi zelo bom broth, to je kostna juha, da kuhamo kosti, seveda ekoloških živali, tudi nekaj mesa zraven, in pijemo to kostno juho. Priporoča rdeči brest. Preporoča ekstrakt likvirice za žvečenje, butirat rabimo, kot smo že omenili, za steno, črevesno steno, da je manj prepustna. L-glutamin, prebiotiki in probiotiki, tukaj bi lahko naredili svoje predavanje na to temo, zato tukaj je najbolje, da se prepustite nekemu strokovnjaku, da vam tukaj točno svetuje, kaj jemati, koliko jemati, zakaj jemati, kaj jesti, česa ne jesti. In pa omega-3, kurkuma, ingver, cime, take zadeve lahko vsi dodamo. In zdaj pridemo na našo, v bistvu, zadnjo točko, ki bi bila lahko tudi na prvem mestu. Več gibanja, s tem se pa tudi največ ukvarjamo na vadbeni kliniki z gibanjem. Ogromno študij je dokazalo, da
na pacijentih že z Alzheimerjevo boleznijo, da se stanje ni poslabšalo, da se je izboljšalo, ko so začeli trikrat na teden, ne vem, po uro vadbe. Zdaj tukaj se priporoča bodi si hoja, bodi si aerobna vadba, bodi si malo vadbe z uteži, raztezanje, skratka vsega pomalo. Zdaj, ključna je, v bistvu, za naše telo, mi največ hodimo v življenju. Ne? Zbrali smo si, dvignili smo se v pokončno hojo po dveh nogah. Hoja po dveh nogah zahteva ogromno ene koordinacije v možganih, da se mi lahko balansiramo na dveh nogah oziroma na eni, kot sem že prej omenjala, tisti stol. Predstavljajte si, da postavite stol s štirimi nogami na eno nogo in kako ga morate balansirati. In zato potrebujemo ogromno ene možganske koordinacije, tako da v bistvu možgani na prvem mestu skrbijo za to, da se mi lahko gibamo. In zato, če pogledate drevo na sliki, v bistvu rastline nimajo možganov. Ker ne rabijo bežati nikamor, ker ne rabijo hoditi, ker ne rabijo računati, bodo to naredili, zdaj ta gib, un gib, to dejanje, ne rabijo možganov. Hkrati pa imamo na slikici tudi morski brisk, ki smo ga tudi že omenjali v predavanjih, ta, ki živi na dnu oceanov in je v bistvu del svoje življenjske dobe je žival, del je rastlina. Ne? Ko je žival, plava in ima možgane. Ko se pritrdi na skalo, poje svoje možgane in v bistvu postane rastlina, ker ne rabi se več premikati in potem poje svoje možgane. Jih porabi za gorivo in jih nima več in se ne premika več in je tam in je samo še rastlina. Zato je ključno, da mi ohranjamo gibanje. Jaz sem tukaj napisala 110 korakov na minuto. To je zdaj zgolj neka orientacija, to je taka neka tempo hoja, a ne, da tako energično, hitro hodimo, to ni tista hoja, ko imamo majhne otroke ali ko hodimo po muzeju. Taka je fajn za možgane, da pride več kisika, da pride več hranil, da se ustvarjajo nove kapilare v možganih, angiogeneza. To rabimo. Več spodbujamo možgane, ne samo, da se tvorijo nove možganske celice, z temi trofičnimi faktorji, kot so navedeni, growth factor, pa brain derived, neurotrophic factor, ampak tudi zato, da se ustvarjajo nove žilice. Vse to se ustvarja, če mi migamo, če delamo na tem, če pa ne delamo na tem, pa jih je vedno manj. No, in ko hodimo, je boljše, da ne hodimo po tekaški progi, ampak gremo dejansko ven, kjer je zelena barva. To so določene svetlobne valovne dolžine, so spet frekvence, od njih se odbija infrardeča svetloba od sonca, tudi če hodimo po senci, dobimo to terapevtsko svetlobo. Svež zrak, v zaprtih prostorih je preveč ogljikovega dioksida, je preveč vlage, je snažen zrak v mestih, se pravi, smo rekli svetloba in potem so še zvoki, ptički in potočki in tako naprej. Tako da gozd je ključen in tudi pomirja, in tudi drevesa oddajajo določene snovi, s katerimi se branijo one pred patogeni, kot neki naravni antibiotiki, in to je vse v zraku, kar dihamo. In še lahko se ozemljimo, če hodimo bosi po zemlji in se priklopimo na to frekvenco zemlje, ki jo rabimo. Okay. Delamo potem veliko novih gibalnih vzorcev, tudi ko gremo v gozd, lahko hodimo po kakšni ozki brvi. Lahko naredimo kakšno kolo vmes, delamo hopsanje, zmišljujemo se kakšne nove gibe ali se jih naučimo na vadbeni kliniki ali v plesni šoli ali na aerobiki. Aerobno gibanje, kot smo omenjali, da tudi večkrat pospešimo dihanje, da se zadihamo, dihamo ampak vedno skozi nos. Intervalni treningi, se pravi, jaz grem v gozd, nekaj časa hodim, potem pa tečem, pa hodim, pa tečem. Včasih si dam tudi aplikacijo. So zato aplikacije na telefonu, če želimo, da nam štejejo. To je zelo super za možgane, da ni skozi ta steady state isti ritem, kot je pri nekem lahkotnem teku, čeprav tudi to je super. In seveda te križni gibi so tako pomembni. Mi imamo tukaj na sredini telesa nevidno telesno sredino in potem desna stran telesa je upravljena strani levih možganov in obratno. In če prečkamo v prostor na drugo stran, a ne z udom in delamo neke križne gibe, aktiviramo ta prečnik možganski in levo in desno hemisfero se morata pogovarjati med sabo. In to je zelo pomembno. A ne? Tako da več gibanja. Dobro se je gibati res vsak dan,
ali vsaj petkrat na teden, da gremo vsaj, recimo, če res ne morete drugače, vsaj za 30 minut na en tak sprehod, pa malo vmes pospešimo in tako naredimo kakšno vajo, kakšen počep zraven, v gozdu, na klopci, kakšno skleco, kaj poskočimo še vmes. In bo to super. Če ne, si pa umislimo psa. Ok, čisto za konec, recimo gobe so tudi zelo pomembne za možgane. To dr. Bredesen priporoča tedensko vsaj 300 gramov. Gobe v bistvu zmanjšajo možnost za Alzheimerja, če jih to pojemo vsaj za 50 odstotkov. Zdaj, jurčki so na prvem mestu, potem pa tudi ostale gobe. Gobe so nekaj fenomenalnega. To so v bistvu tudi, so tudi prebiotiki, se pravi hrana za naše bakterije. In hkrati vsebujejo ogromno beta-glukanov, glutationa in B-vitaminov. Zakaj? Pomislite, v kakšnih okoliščinah živijo gobe, v vlažnem gozdu, pa nobena plesen se na njih ne naredi. Ne? Zmajo tak močen samoobrambni sistem in vse te snovi potem mi v bistvu vnesemo vase, ko jemo gobe. Ne, kot da bi jedli potem še glutation, ki so te, imajo te, pobirajo proste radikale po telesu, kajti prosti radikali, ki so nek oksidativni stres, nam najraje kradejo v bistvu te delce, ki manjkajo, ker prostim radikalom manjka en atom v orbiti, ga iščejo najraje v naših mitohondrijih. In potem nam zmanjka energije, in potem nam zmanjka mitohondrijev, in potem tako se začne. Smo vedno bolj utrujeni in vedno večji kognitivni odklon. Vse moramo narediti, da preprečimo slabšanje sluha. Sluh je za moje pojme direktno povezan z organom za ravnoteže, ker to izhaja iz istega živca. In če delamo na vaje za ravnoteže, v bistvu je to povezano tudi s sluhom. Če pa se nam poslabša sluh, moramo dobiti nujno slušni aparat. Tudi moja mami ima slušni aparat. Redno moramo nadzorovati krvni tlak, delati moramo kognitivne treninge, kot sem že prej malo omenila, ali pa kakšne križanke, kakšne druge miselne igre. Meriti moramo vitamine, te, ki so za živce pomembne, recimo B1, B12, vitamin D, spolne hormone. Merimo si lahko tudi te trofične faktorje, vitamin C, K2 je pomemben, E, omega-3, ki smo že omenjali, holin, je velik v jelčnem rumenjaku, cink, dostikrat imamo v bistvu pomankanje cinka in je to lahko velik faktor za možgane, magnezij, selen, baker, ščitnico pregledovati, kortizol včasih zmeriti. In potem kot dodatke, dr. Bredesen priporoča berberin, alfa-lipoična kislina, pa kromov pikolinat. Redne kontrole, smo rekli, ne samo krvni tlak. Sladkor, zjutraj natešče ali kar čez dan, da merite sami. Inzulin, natešče smo rekli, holesterol, sluh pregledovati. Potem uživati tudi veliko polifenolov, resveratrol, smo rekli, borovnice, vse tako sadje, črne, tiste temne fige, grozdje, tudi v tem rdečem vinu, samo tukaj treba biti zmernost, črni čokoladi brez sladkorja. Merjenje, heart rate variability, variabile srčnega utripa, to se ne bomo zdaj spuščali podrobnosti, no imamo v naših programih to, ker je velik pokazatelj, velik prediktor smrti in kognitivnega odklona, to je v bistvu pove, v kakšni formi je nas vagusni živec, katerega v bistvu treniramo s tistimi priporočili za stres oziroma s pulsetom. In pa, če ste že slišali za Sanjo Lončar, imamo tukaj en posnetek, kako pripraviti mleko rastlinsko iz žafranovih nitk, ki zelo dobro vpliva na možgane. No, to še nekaj tako dodatnih nasvetov. Zdaj pa za konec, a ne. Zdaj, do katere stopnje Alzheimerjeve demence je še upanje? Gledamo ta dva telefončka, je nekako tako. Ko imamo, če smo z nekom na telefonski zvezi, a ne, se mi lahko pogovarjamo, zdaj, če imamo signal in če oba telefona delata. Zdaj, pri kognitivnem odklonu se tako najprej zgodi, da se mogoče tale signal malo zgubi. Ampak signal se da popraviti. Pol se lahko zgodi, da en telefon se malo pokvari, pa se ga mogoče še da popraviti. Ko pa enkrat
ta telefon crkne in še ta telefon crkne, potem se pa v bistvu možganske celice jih toliko odmre, da se ne morejo več med sabo pogovarjati. Ne? In to je že tista, v bistvu, to je že tista tretja, četrta stopnja. Do takrat se da pa veliko narediti. Najlažje je takrat narediti, ko mogoče ta signal tukaj vmes mal začne pešati. Veliko se obeta tudi od presajanja matičnih celic. Ampak moji mami so presajali matične celice, to je bilo že 5 let nazaj. Nje se je v bistvu samo poslabšalo stanje. Ogromno denarja je šlo za to, na, ne vem, 25 tisoč evrov, dvakrat so šli, enkrat v Rusijo, enkrat v Srbijo. Zakaj? Ker je to, če ti ne nasloviš vzrokov, katere smo omenjali v tem predavanju, je to isto, kot če renoviraš hišo, v kateri gori. Se pravi, kot da bi mi dajali zdaj novo opremo noter, to hišo, ki gori. Tako smo mi dajali matične celice v mamo glave, kjer je potekala, se je potekala vsa ta vnetja, ki nobeno ni padlo na pamet, da bi se tega lotil, ker je bilo takrat je še govorila, je še, kako to samo ponavljala, je veliko stvari, ne, tako, je bila že tako dementna, ampak veliko bi se dalo narediti, oziroma z vsem tem ostalim, kar vam zdaj govorim, kar nismo še takrat vedeli. In pa veliko se tudi daje, recimo, na to fotobiomodulacijo, ki smo jo omenjali, eli laserčki, ta terapevtska svetlobna kapa, ta svetlobna terapija, veliko obeta, veliko se dogaja, vidimo na naši mami. Samo naši mami ni več pomoči, kako boš nadomestil na milijarde milijonskih celic, ne, ki so v tem času odmrli. Dokler jih še imamo, jih moramo ohraniti na vsak način. In seveda tudi po principu use it or lose it. Moramo jih uporabljati. Moramo jih ves čas uporabljati. To je tudi nek recept za dolgoživost. Ne samo za preventivo Alzheimerjeve bolezni, ampak tudi na splošno za boljše zdravje in dolgoživost. Jaz sem tudi mati, v bistvu samohranilka, imam relativno dva majhna otroka, 6 in 9, in si res želim, da bi ima bila oporo lahko še dolga leta, dokler ne bosta čist samostojna, ne da me vmes že, da mi ta bolezen ukrade moj duh in moj um. Tako da, če bi vas kaj zanimalo še več ali poglobiti, imamo veliko tega v našem programu Neuroiziv, ki pa vam ga tudi zdaj danes, a ne tudi jaz, dajem pa 30-procentno kodico za popust, Neuro 30, a ne, če bi se kdo odločil, ali pa lahko se pride tudi na kakšno individualno obravnavo, ali pa so tudi še drugi programi. A ne. Tako da zdaj smo prišli v bistvu do konca predavanja. Upam, da nisem kaj pozabila. Sem počasi govorila, ker sem hripala in mi je, hvala Bogu, glas zdržal. Tako da, Tatjana, predajam besedo tebi, pa če imaš še ti kakšna vprašanja. Hvala, Alja. Tudi jaz sem vesela, da je uspelo do konca izpeljati tole predavanje, ker so nekako kar oklevali, ali se ga lotiti ali ne, ampak je uspelo. Hvala tudi za deljenje tvoje osebne zgodbe, ki je zelo težka. Hkrati verjamem, da je bila zelo močna spodbuda, da si vse te stvari začela raziskovati in da poskušaš tudi živeti po teh načelih, ki si jih danes razložila. Iskreno, po vsem, kar sem slišala, jaz mislim, da je ogromno stvari, ki jih je potrebno začeti delati. Torej, ne več toliko spraševati, ja, v redu je, da začneš raziskovati, da začneš preverjati nekatere stvari, nekatere teste morda narediti, preveriti nekatere svoje in zdravstveno stanje in način življenja še enkrat pretresti in se potem po korakih lotiti dejansko nekih teh ukrepov, da se izboljša situacija, ker vsi smo izpostavljeni stresnemu življenju, vsi smo izpostavljeni žal preslabi prehrani in čudežnih rešitev ni, tudi ni čarobne tabletke, tudi omega, kljub temu, da je ena od pomembnih hranil, ki se ga dodaja, mi vedno pravimo, ni čarobna tabletka, ni čarobna sestavina, samo dodajanje ene sestavine v to godljo ne bo dovolj, ampak je dejansko potrebno narediti kar veliko korakov. Iskreno tudi sama
bom morala bolj temeljito začeti delati na vsem tem. Recimo, moja težava je sladkor, in ko vidim, da je sladkor na vrhu te piramide, ki ruši celo zgradbo, me kar malo zgrabi panika, kar zopet ni v redu, ampak mogoče je pa dobra spodbuda za naprej. Ja, meni je bil tudi sladkor, pa sem imela sicer tako bolj zdrave, kakšne sladkarije, a ne, pa tudi ne vedno, ampak moram reči, 45 let sem stara, pa vem, pa zdravim se ukvarjam, pa se nisem mogla upreti. Ampak zdaj, ko sem si dala ta glukozni merilec in ko sem gledala ta sladkor, kako narašča, me je pa totalno vse minil in z lahkoto ne jem zdaj več tega, z lahkoto. Tako sploh samo to je bilo potrebno, jaz sama pri sebi ne morem verjeti, zdaj bolj to raziskujem, lažje je. Ne? In bom tudi če poročala, ne, kako če me tistih 30 točk na tistem testu in tudi če druge teste si bom še kaj testirala. Grem tudi še za črevo, ne? Grem Karin Rižner, ona sicer ne sprejema drugače, ampak da vidim, kaj še v črevesju manjka, ker me tudi še kar dosti napihuje, imam še težave, čeprav je zdaj že veliko boljše, ker sem zdaj prehrano spremenila. Zadnje 2, 3 tedne sem se res tega oren klotila in se tako bistveno pozna že takoj. Tako da nekje 6 mesecev traja, to pravi tudi dr. Bredesen, ko te stvari spremenimo. Da se potem zadeve tudi spremenijo. Tudi če je že nek manjši kognitivni odklon, nekje 6 mesecev traja, če ti za te stvari poskrbiš, a ne, pa če rečemo ogromno, in sladkor, in malo te toksini, in gibanje, in prehrana, spanje, če tole malo poskrbiš, v roku 6 mesecev so že takoj rezultati. Ne. Pri tistih, ki imajo večji kognitivni odklon, mogoče eno leto. In potem, seveda, potem, jaz mislim, ko enkrat dobiš to rutino, in se tega navadiš, je potem to pač tvoj način, je to pač tvoj način življenja. Zdaj pa so ljudje, ki niso pripravljeni pač ničesar spremeniti, ker so mi tudi že pisale stranke za svoje očete, mame, ki se jim začenja določena zadeva in da bi bilo fino, ampak potem smo ugotovili, da ne želijo sprememb. Ne? Ampak meni ni vse, tudi če meni že zaradi drugih ni vseeno, ker jaz vem, kako drugi trpijo, oziroma trpimo zaradi mami, sploh oče. Meni ni vseeno, da bi kdaj mogel, ne vem, moji otroci trpeti zaradi mene na tak način. Ne. To bi mi bilo najhuj, ker dobesedno še enemu človeku uničiš življenje s tem. Ne. In to je tisto, če ne drugo za sebe, da bi nas morali motivirati, pa za naše otroke, ne. Pa tudi smo njim zgled. Ker dr. Bredesen pravi, da. Če bi se mi držali teh načel, da sploh ne bi bilo Alzheimerja, da se ne bi razvil, da se ne bi mogel razviti. Ne? In v kakšnih ljudeh je mogoče samo en faktor, mogoče je velik sladkor, ali pa mogoče nek toksin, ali mogoče neka bakterija, ali ena stvar, dve, tri, doskrat je pa seštevek več njih. Zato tudi nobeno zdravilo ne deluje. Ne? Običajno je tako in nikoli se stvari ne zgodijo Samo čez večina noč. ljudi pa misli, Alzheimer, dokončna, zapečatena usoda in hodeš na neke nevroprehlede, tako kot moja mama, tudi kup nekih zdravil, ki so samo za neke lajšanje simptomov, pa potem imaš od tega neke privide pa halucinacije. Nobenega itak izboljšanja, samo še bolj obremenjuješ telo. In to je to. A ne? Sicer ti lahko nekako slikaš glavo, hodeš na te preglede. Sicer sem se jaz tudi prijavila, zdaj moj oče je tako pritiskal name, da sem se jaz tudi prijavila. Ampak mogoče zgolj zaradi tega, mogoče da vseeno ugotovim, če je ta gen ali ni ta gen, kaj, ali so kakšni plaki v možganih ali niso in da potem v bistvu obstajajo zdaj že točna prehrana za ApoE4, točno kaj moraš delati več. Recimo pri ApoE4 je pomembno, da res 3 do 4 ure pred spanjem ne jemo več, da imamo 12 do 14 ur po noči, oziroma tega vmesnega posta dnevnega, ko ne jemo, da tudi malo avtofagija poteka, da telo malo poje te slabe celice, te amiloidne plake in da v bistvu je to 3 ure pred spanjem. Recimo, če nimaš ApoE4, je dovolj 12 ur,
Če imaš Apple 4, mora biti 14 ur. Veliko je tega, kar se zdaj že ve. Pri Apple 4 si moraš tako ukrepati, pri Apple 3 pa drugih, ki niso tako kritični, pa mal manj na strog način. In potem ti veš, zato tudi jaz sem šla zdaj v tej smeri nekako, da se testiram. Če veš, da imaš ta gen, potem greš po teh navodilih. Toliko časa pač ne ješ, tako hrano, tak, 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 in potem imaš veliko več možnosti, pač, da se ti geni ne realizirajo, oziroma da, mislim, oni so itak prisotni, pač, da se te plaki ne tvorijo kronično, in ti ne v bistvu zreducirajo z desetkaj možganov. To mogoče nisem dovolj izpostavljena, no. To je zelo pomembno. No. In ta knjiga je po mojem zlata vredna in je celo slovenščino prevedena, tako da je Super popotnica. super popotnica. Že če v bistvu lahko poglobiš sam skozi to knjigo, nimam jaz nič od tega, ampak v knjigi v bistvu je vse to napisano in vse, kaj moraš testirati in vse, kaj moraš delati. Ne. Je cel protokol napisan. In tudi na YouTubu so posnetki, so pričanja teh ljudi, ki so si pozdravila pač Alzheimerja, pa so bili še v tej fazi, ko so se določili, so se zavedali, da so pozabili, so se zavedala, ne, pa sploh njihovi možje ali žene, ne, in potem lahko tudi to, kam pripnem, no, je tudi ena oddaja nastala, ko so ti ljudje pač pričali in so malo govorili o tem, ne, in so pač ful zahvaljujejo, ne, da so v bistvu so preživeli Alzheimerja. Zdaj pa, če tebe spet doleti neka zastrupitev ali nekaj, ti bo spet pač šlo, ne, navzdol, to moraš skozi pol delati na tem, ne. Ni to potem, tako kot kakšne diete, ki hujšamo, pa hujšamo, to je 2 tedna trajam, potem spet vse po starem in spet v bistvu vse nazaj dobiš, ne. Dejansko gre za način življenja Na do način konca življenja. življenja, ja. Nimamo teh instant, preprostih, hitrih bližnjic in rešitev v tem svetu. Imamo pa take pripomočke, kot jih kažem, kot je recimo pulseto, kot so ti merilci, kot je ta kapa, Aquacure, tista naprava. To pa so, tako kot nam po eni strani sodobna ta tehnologija, družba daje stvari, ki nas obremenjujejo, po drugi strani pa tudi nastajajo dobri produkti. Fotobiomodulacija, ne, te dodatki, tako kot so tudi, omega-3 in tako naprej, ta olja MCT, in sistem lahko zelo veliko pomagamo. Zelo veliko. Jaz sem bila tudi v stanju, no, ali je bila to neka kronična izgorelost, ali kako, jaz nisem mogla več iz dneva v dan, jaz sem čist brez energije, skozi bezgavke utečene, skozi neki problemi, neke težave. In če si s takimi stvarmi ne bi pomagala, samo z, mogoče dober, ja, ampak samo zdravo prehrano, samo s pozitivnimi mislimi, včasih težko greš čez to, ker je čez dan tok življenja, kar se ti dogaja, da enostavno te spet nazaj vrne in te spet nazaj vrne in te spet. In rabimo z nečim narediti, nekje prekiniti ta začaran krog, led prebiti, ampak še vedno, da so to take stvari, ki nimajo stranskih nezaželenih učinkov na telo, ne? Ampak nam pomagajo. Ne? To so neke bližnjice, neki pomočniki, ampak z roko v roki, z zdravim načinom življenja. Okay. Mogoče še čisto za konec, samo na svet, če bo kdo se odločil za nakup naših omega-3 olj, DHA vsebujejo, torej večjo vsebnost DHA imajo naša omega-3 olja in kapsule. Arctis, to je ta svetlomodra linija, ki ima dvakrat več DHA kot EPA, vsebuje pa tudi lepo količino EPA, torej DHA smo rekli, da so ključne za možgane, za njihovo normalno delovanje, medtem ko pa EPA delujejo pozitivno proti različnim vnetjem. Tako da to je zelo koristen dodatek v prehrani za vse starosti praktično. Kot si že sama omenila, pa lahko uživajo v bistvu vse, malo izmenjujejo izdelke med sabo, da ni vse čas isti okus, ista oblika, da je tudi tu nekoliko večja spodbuda še za možgane v končni fazi. Tako, ja. Ja. Jaz zdaj tudi redno jem, ker sem prej vedno pozabljala, no, zdaj sem nehala pozabljati, ker jim je to res. Ker bolj razumeš, bolj si poučen, manjši problem ti je to potem tudi nares. Čak si že, omega-3, pa v bistvu, tem pa, ko se malo poglobiš, pa ko se tega zaveš,
ti pa ni težko. No? Tukaj se je treba res počasi en plan narediti, pa jaz tudi predlagam, ne vse naenkrat, ampak mogoče en teden se najprej posvetimo. Ne vem, mogoče samo, da omega-3 olje zberemo, pa začnemo jesti. Pol drug korak, da damo hojo, a ne tretji korak, počasi začnemo spreminjati prehrano. Ker to je večje zagotovilo, da bomo res kaj dosegali, kot če se vse naenkrat lotimo, pa nam pa ne rata, potem pa opustimo, a ne, ko obupamo. Boljše en korak, pa da tega osvojimo, kot Ja. pa da začnemo z vsem in ne nadaljujemo nič nikjer. Ja, ponavadi se pa tako zgodi, a ne? Ker Tako je. vmes moraš iti v službo, moraš skrbeti za otroke in ti ne uspe. Ne? Tako, življenje se zgodi vmes, Ja. in potem gremo v staro rutino. Tako. Tako, jaz predlagam, da na tej točki zaključimo. Alja, najlepša hvala za vse informacije. Ja, hvala ti. Hvala vsem, ki ste prisluhnili temu predavanju. V naših e-novicah boste dobili tudi predavanje oziroma povezave na te zanimive informacije, da si lahko potem še sami pogledate oziroma raziščete kaj več. Hvala in lep Hvala, pozdrav. ja, lep pozdrav. Čau, čau. Adijo. Dio.